Knjigo. Knjigarne so spet popularne. Dobro jutro! In lepo pozdravljeni zopet na še en prijeten dan. Jaz moram mečken bolj noter. Mečken bolj noter? Ja, zaradi tega le. No. Ja, še vedno naj ločuje tole pleksi steklo, ampak midva se ne dava. V srcu in v mislih nisva ločena. Ne? Nisva ločena, vendar pleksi je za varnost. Ne, pleksi je za varnost, kajti varnost, za varnost je treba v teh časih najprej poskrbeti, drugače pa ja. Še eno jutro, še ena dopoldanska oddaja, od 8 do 11 se bomo družili skupaj, imeli zanimive goste, zanimive teme in marsikaj zanimivega povedali. Tukaj v studiu Figovec bova z vami Luka in Maša, potem pa imamo še Pijo na vremenu, prometu in aktualnih novicah, ter Galo in Roka na terenu. Kar dva terena danes, dva terena pestro danes. Bo, uh-huh. Tudi zanimivi gosti pridejo v studio, uh-huh. No, v bistvu prijeta dva, ne, in že kar uh-huh. Zdaj le v pol osmih jih pričakujemo in to sta Rok Trkaj. Trkaj. Ne, in pa doktor. Ampak tokrat ne bomo v repu. V bistvu bomo tudi. Bomo tudi? Tudi v repku, bomo pa o repkih. Repkih, aha. Nova knjiga, ki sta jo skupaj napisala Rok Trkaj in doktor Igor Saksida, se pravi najlepša slovenska poezija za najmlajše, podkrepljena seveda z repom. In lepo. Glasbenim CD-jom. Tako da se ha, predaj s CD-jem. Tako tudi CD spada zraven ob knjigo, da tisto, kar preberemo, lahko tudi potem poslušamo. Fenomenalno. A ne? To se mi zdi pa super. Da je več čutov nagovarja in več, da audio nagovarja, vizualno nagovarja, na vse, na vseh ravneh nagovarjajo. Potem pa pridejo, ja, potem pa je gost na terenu, ki ga bo imel Rok, oziroma gost. Ja, to bo Jasna Pintarič, ki je odgovorna urednica baze slovenskih filmov. Je namreč teden slovenskega filma, ne? O tem bomo tudi, bo govorila z Rokom na terenu. Tako da bomo tudi malce v filmske vode se podali, recimo temu tako. A, imenitno. Potem bo pa čas, da še malo povadimo in mislim, da današnja vaja bo joga. Današnja vaja bo joga. Tako joga bo malce bolje. Joga z Galo. Joga z Galo, a prav Gala nam bo kazala. Ja, prav Gala nam bo kazala. Joga z Galo. To se pa že veselim. Potem bo pa še Gala nam pokazala nekaj zanimivega in sicer pogovarjali se bomo o Ferdinandu. Kdo je Ferdinand? Ja, Ferdinand je pa en rešen golob, ki sem ga v resnici rešila in zasledila jaz, zdaj pa je pri Gali. In ga bo tudi pokazala, ne, ko bo vloga bo pri njej doma. In malo tudi kako bo se skrbi kako za ptico. Ja, kako skrbimo za, skrbi se za goloba. Tako. To pa je lepo. Viš, to pa je pester program. Pester program. Ustvarjamo kar sproti. Ja, ne? Se nam kaj takega zgodi, vedno skušamo umestiti v naš živi program, ker se nam zdi zanimivo in morda malce neobičajno, ne, tudi kdaj. In to radi predstavimo. Tako potem je. Pa bomo spoznali še pobolje gostilno Kolovrat iz centra Ljubljane. Naš Maj se je podal na teren in pripravil prispevek skupaj z Danielom Oblakom, ki vodi gostilno Kolovrat, včasih tudi znano. Ne? Je bil to pen klub, tam so se penati zbirali, France Prešeren, ja rad zahajal. Nisem to je dela. Gostilna za zelo bogato zgodovino v Sloveniji, sploh kulturno. Wow, no torej bo nam, boste nam imela veliko zapovedati, ne? Tako je. Te morda zanima, draga Maša, kaj se je pa kaj dogajalo? Na današnji dan? Na današnji dan v zgodovini. Vedno me zanima, sploh na, ko ti to poveš, ne, ker poveš na takšen način, ki je specifičen in je bolj poslušljiv meni, ne? Na današnji dan se je rodil en človek, ja. Ki je v Nemčiji, ja. Ko sred 16. stoletja, zgodno 16. stoletje, ne, pride, on pride in zabije na cerku žeblom gor en list. Je to Luter? Ja, danes ima
Martin Luther. V Wittenbergu je Martin Luther, ki se je rodil tega dne leta 1483, študiral teologijo, doktoriral in postal profesor. Zaradi nestrinjanja s cerkvijo je napisal 95 tez, katere in jih nabil na vrata cerkve v Wittenbergu. Ne, 95 tez je bilo in tak debel žebu je imel. Mogoče je imel pa ne žebu, iz krope. Ha? To pa nikoli nismo. Iz česa? Iz krope? Iz krope. Kaj je to kropa? Kropa, mesto, vas v Sloveniji. A ja, okej. Okay. Žebljarska. Ne poznam. Žebljarsko mesto. Ne poznaš. Ne poznam, pa za kropo. Oni so izdelali praktično... Vsem nerazgledana. Praktično vse žeblje za benetke so oni. Ne. A res? Ne, zato sem pa mislil, mogoče so pa tudi za Lutherja naredili žeblj. No, skratka, zabije na cerku. Ker jih ni hotel preklicati, ga je papež izobčil iz cerkve, kar je privedlo do nastanka protestantizma. Uh-huh. Napisal je tudi številna dela in v nemščino prevedel sveto pismo. Aha. Uh-huh. Ne, in zaradi tega, kar je Luther takrat naredil, ne, se tudi pri nas začne razvijati protestantstvo in s tem tudi slovenska književnost, kaj ne? Ja. Tudi pri nas so protestanti pa, marsikaj pa naredili ja, za razvoj jezika in kulture tudi. Pa na današnji dan tudi se v mestu Marbach, zopet smo v Nemčiji, leta 1759 rodi nemški pesnik, dramatik, zgodovinar in filozof Friedrich von Schiller. Bil je Goethejev prijatelj in sodobnik, s katerim sta spadala v majmarske klasicizem. Podvignil pa je tudi bil v plemiški stan. Verdi je po Schillerjevi drami ustvaril 4 opere. Ja. Mhm. Pa še na današnji dan, še pet gremo nazaj v Slovenijo in to je bil zelo imeniten gospod v Sloveniji. Baron Žiga Zois je bil navdušen botanik, zoolog ter zbiratelj mineralov. S podjetništvom je postal najbogatejši Slovenec. Ustanovil je svoj krožek, v katerem so se zbirali razsvetljenci. Po njem se imenuje ta najvišja državna nagrada in najvišje priznanje za dosežke na področju znanstveno-raziskovalne in razvojne dejavnosti. Umrl je na današnji dan leta 1819. Vendar njega se pa moramo spomniti. Ja, on je pa toliko naredil tudi veliko za slovensko znanost in tudi umetnost posredno. Ne? Tako. Bil je človek, ki je imel tako intelekt kot denar in to je bilo najpomembnej, ne, ta kombinacija. In predvsem ga je rad delil. Ja, ne? Oboje. Leta 2007... 2007? 2007, to pa, ja, to je pa novo, ne, kar je na današnji dan je pa preminil Tomaž Humar. To se pa alpinist. Spomnim, da je bilo tragično. Tako. Leta 2007 smo trepetali za življenje kamniškega alpinista, inštruktorja in gorskega reševalca Tomaža Humarja, ki je bil ujet v navpični steni Himalajske gore Nanga Parbat. Po več dneh ga je na višini 6000 metrov rešil helikopter pakistanske vojske. Ko se je v isto steno odpravil še enkrat, te sreče ni imel. Zadnjič se je po zvezi javil na ta dan leta 2009, potem pa umrl. Tako da spomnimo se našega velikega alpinista, ki je tragično preminil ob tem, kar je ljubil, ne, načeloma. Ne, ja, način, v bistvu je to na nek način... Ni se dal gori, ne. Ni tako tragično potem, ne. Ni se dal gori, če... je tragično. Ja, ampak da, ni tako, ne. Ja, sam je vedel, kam je šel. Ja, sam je vedel, kam je šel in počel je tisto, kar je ljubil, ne. So tudi hujši načini, da greš, ne. Poprašajva Pio... Kako bi ona rada šla? Bi pa ona pa bila morda kdaj ujeta v kakšni steni. V kakšni steni? A misliš? V kakšnem hribu, na kakšni gori, izgubljena v gozdu, lahko ujeta v jami, zaklenjena v klet. Pija. Pija, si bila kdaj ujeta. Dobro jutro. Bila kdaj ujeta. Wow, dobro jutro. Na srečo te izkušnje še nisem imela. Vedno nam je uspelo povsod prideti ven, čeprav smo se mogoče kdaj kje v kakih gorah zataknili, ampak v gorah je ponavadi vedno bolje iti potem raje nazaj po eni poti, po kateri si prišel, kot nadaljevati nekam v jamo ali kamorkoli sta že hotela iti. Tako da ne bi se pa verjetno dobro tam počutila, ne, te klaustrofobične, kakšne jamarske variante, ja, malo strašijo. Ja. Mislim, meni ta klaustrofobija ni tako huda, bolj me moti ta vlaga. Ja, to. Skoc je vlaga, skoc je malo mraz.
ne moreš se pogreti, ne moreš si ogne zakurt, ka pa se zadušiš, ki si v jami, a ne, ja. Globoko v jami. Ja. Čeprav je pa res, da v resnici, ne, če je pa huda zima, ne, je pa v jami bolj toplo, kot pa zunaj jame. Ne. Majo, ohranja to niko, ja, ja. Ne, tako ja, da v resnici. Ja, pa ohranja tako toploto. Po zimi se pa splača, vendar pa zljivo, kaj ti morda, je motel od medveda. Motel, ja. In bo medved hotel po gostitev. Tako je. Ja, potem pa, sem naročil sobno strežbo. Ja. Je room service prišel. Majhen po obed. Kdo je prinesel in kdo je po obed, je potem vprašanje. Ne? Ja, tako. Wow, kam smo šli. Ti si bil kdaj kje ujet, Luka? Pa sem tako razmišljal, ne, če sem bil kje ujet, pa se mi zdi, da najhur, kar je bilo, da smo bili nekaj časa zaklenjeni v eno sobo, ki se je ključ zlomil. Ah, to zna biti smoteno. Nekaj, ja. Tako je smoteno, pol čakaš. To zna biti smoteno, če nimaš WC-ja, pa te začne tiščati. Jaz to vedno najprej pomislim. Če bi jaz ostala v sobi, ne, pa pač ne, zato mogoče sem jaz največkrat ostala zaklenjena v WC-jih, ne. Ker tam tega ni, tega problema ni, se mi je pa že zgodil parkrat. Enkrat so me morali reševati tako, da so sekiro vrata razbili. Kaj? Se je že mudilo? Ali kaj? Ne, veš kaj, takrat sem bila še majhna in sem paniko zganjala. A, ja se. In se je mudilo. Oj, pa, Maša, ful paniki, ujeta se mi pol eni sekiro čez vrata. Bam! Oči, mami, sekira, bam! Sta bila, mami pa ati sta bila zraven, na drugi in strani sekire. Maša, v redu je, niso sekiro prišli pote, le vrata bomo razbili. Ja, a to ja. Je bil domači WC ali ne, bilo to ne, nekje ne, v javnosti? Ne, v gostilni. No, tvoj pa saj gostilničar ima zdaj eno tako gostilničarsko zgodbo zapovedati. Ja, pa ste se še vrnili tja? Ne. po moje, veš kaj, po moje so dolžni še zmer za ena vrata, veš, pa se izogibajo. Čatič, kad ja prije, ej, ste še zmer za ena vrata dolžni. Ja, je bilo kar dinamično, no. Dinamično. Dinamično bo pa tudi, ko bomo mi švignili za trenutek v oglase, po oglasih pija, pa pričakujemo kakšno aktualno novičko, da izvemo, kako je s prometom in seveda, kakšen dan nas čaka, bo sončen, meglen, vetroven, jaz ne vem, veš pa ti? Tako je. Ja, temperatura bo zagotovo nižja kot v Postojnski jami, toliko za enkrat. No, evo. Zdaj pa, če veste, koliko je temperatura v Postojnski jami, nekaj že veste, če ne pa, izveste po oglasih. Se gledamo. Živjo. Kaj delaš? Ja, znak vam ruvam. Zakaj pa to delaš? Ja, jaz mislim, da zato, ker znak on je, a ne? Ugotavljam, če so dobro pritrjeni, a veste, ne? Recimo znak, ka je, ne? Človek, čuvaj svoje mesto. Samo eno imaš.
But I don't mind the slowdown anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone anymore, anymore. Smo že nazaj, dobrodošli ponovno v naši družbi in kot vsako jutro začnemo z aktualnimi novicami, prometom in vremenom. Z nami jih bo pa delila seveda naša Pija. Pija, ponovno lepo pozdravljena in kaj je kaj aktualnega? Ja, lep pozdrav. Aktualno je danes bolj zaenkrat v kulturnih vodah. Lično. Kaj kasneje bomo pa verjetno izvedeli še kaj mogoče iz športa ali iz katere druge sfere. Torej, za danes seveda vas vabimo na eno razstavo, na razstavo, po kateri se lahko kar sami sprehodite, pa še zunaj je. Verjetno veste, da je v času epidemije zaprt tudi rastlinjak Tivoli, zato vas Galerija Steklenik vabi, da se njihovega enkratnega radijskega dogodka udeležite med aktivnim individualnim poslušanjem na prostem, ob sprehodu po parku Tivoli. Opremite se torej s svojimi telefoni, kvalitetnimi slušalkami in vremenu primerno obleko, ter se jim pridružite na frekvenci 88,8 MHz, ki bo lovila približno 500 metrov okoli tivolskega rastlinjaka. Sprehod se začne ob 18. uri, prisluhnili pa boste lahko zvočni intervenciji Manje Ristič z naslovom Sonična ontologija malomarnosti. Več informacij je dostopnih na spletni strani Steklenika, torej na steklenik.si. Zdaj, če ste pa tudi sami morebiti umetniki, pa imamo za vas še dobro novico. Kajti Mestna občina Ljubljana je objavila razpis za oddajo umetniških ateljejev in prostorov v brezplačno uporabo za kulturne dejavnosti v javnem interesu. Namen razpisa je poiskati izvajalce kulturnih projektov in programov, ki s svojim delovanjem pomembno prispevajo k kulturni ponudbi Mestne občine Ljubljana. Predmet razpisa so 3 umetniški ateljeji in 14 prostorov za izvajanje kulturne dejavnosti. Za proste umetniške ateljeje se lahko prijavite posamezniki, ki opravljate dejavnost na področju likovne ali vizualne umetnosti in nimate zagotovljenih primernih prostorov za opravljanje svoje dejavnosti. Rok za prijavo pa je 7. december 2020. Toliko aktualnega iz kulturne sfere zaenkrat, vendarle je ura še zelo zgodnja. Res je, ura je še precej zgodnja, meni se to še malce pozna. Luka, tebi? Ja, jaz sem šel zgodaj spat. Bravo, Luka. Spat, pa še kar hladno imam v sobi, tako da trdno spim. To je super. Ja, pod deko je toplo, no, drugače, ampak pa je pa hladno. Ja, se v bistvu meni tudi bolj paše oziroma bolj pristojiče. Hlad, rabimo hlad. Če je hlad, ko spim. Ne sme biti prevroče. Bolje se počuti. Če se zbudimo preznojeni, to že ni. No, v hladu bomo malce več kasneje, mogoče preden gremo na hlad in podobne zadeve, da še malce izvemo, kaj se dogaja na naših cestah, vse pretočno, vse mirno, vse v redu? Ja, danes žal ne. Imamo nekaj, seveda, del na cesti, ampak zgodila se je prometna nesreča, zaradi katere nastaja krajši oziroma zdaj že kar daljši zastoj. Namreč v razcepu za Dobrova je zaradi prometne nesreče zaprt vozni pas iz smeri Štajerske avtoceste proti severni ljubljanski obvoznici, torej proti Novim Jaršam. Nastajajo zastoji in poročajo že o 4,5 kilometra, kar pomeni čakanje 10 do 15 minut v gneči. To pa se poznano. Upajmo pa saj, da ni bila huda nesreča, ne? Da je vse v redu. Tako. Da ni več huje poškodovanje. Da ni, ja, da ali lažje poškodovanje. Upajmo, da je samo pleh poškodovanje. Da je samo materialna škoda. Tako, da je samo materialna škoda. A zdaj pa lahko gremo na hlad in na vreme in na podobne zadeve. Kaj nas čaka? No, pa le dajmo. Torej, če sem vaju prej zmedla s tisto Postonsko jamo, Postonska jama ima okoli 12 stopinj Celzija skozi celo leto, kar je super za hlajenje kakšnega vina,
ampak pomeni tudi topov obisk glede na današnje vremenske razmere. Kajti danes in jutri bo pretežno jasno, po nižinah v notranjosti pa bo megla ali nizka oblačnost, na Primorskem v Posočju in nad okoli 1000 metrov nadmorske višine bo pretežno jasno, drugod pa oblačno ali megleno. Na Primorskem bo pihala šibka burja, najvišje dnevne temperature bodo od 4 do 9, na Primorskem do 18 stopinj. Jutri bo na Primorskem v Posočju in nad okoli 1300 metrov nadmorske višine pretežno jasno, drugod pa oblačno ali megleno. Na Primorskem bo pihala šibka burja, ki bo zvečer ponehala. Najnižje jutranje temperature bodo od 1 do 7 stopinj, v nekaterih alpskih dolinah okoli minus 2, najvišje dnevne od 3 do 8, na Primorskem do okoli 16 stopinj Celzija. V četrtek se bo nizka oblačnost v notranjosti Slovenije počasi razkrojila, pooblačilo pa se bo na Primorskem in Notranjskem. V petek bo delno jasno, več oblačnosti bo na zahodu, zjutraj bo po nižinah megla ali pa nizka oblačnost. Sicer pa megla, kot veste, ponavadi traja v Ljubljani tam nekje do januarja. Brez skrbi, prikazalo se bo tudi kakšno popoldansko sonce. No, upajmo, da res, ja, ker ja, kot si rekla, to zmaglo definitivno drži, pa nam ni vedno všeč. Ampak prida pa nekaj mističnosti. Ja, ne? Ja, tako je, malo bolj misteriozno je. Ja, ne. Pa lahko si tako presenečen. O, kakšna megla, pum, pa se uvek. Zvečer. Ja, hodiš, zvečer pa zjutraj hodiš okoli in se delaš, si daš ono kapo, si daš pipo v usta. A ja, zdaj ne moreš, ker je maska čez. A. Narediš lukenco za pipo. Za pipo. Ja, da res služi svojemu namenu. Ja, potem je pa to. Ja, hvala, Pija. Človek se more znajdeti. Ja, človek se, seveda, ne, sej, kam pa pridemo, če se ne znajdemo, ne, nikamor. Ja, nikamor, ne. Ja, kot je že rekla Maša in sem jo tako nesramno prekinil. Ja, res si grozen. Hvala, Pija, za aktualne novice, promet in vreme. Se zopet gledamo kmalu še z enim blokom aktualnih novičk. Tako je, se gledamo. Tako je. Se gledamo. Do kmalu. Prav kmalu. Hvala lepa, Pija. Mi vas pa seveda vabimo, če imate kaj lepega z nami za podeliti, kakšno megleno fotografijo morda ali video, željo, bi komu radi voščili, na kaj opozorili, nas pohvalili, nam pišite. Pišite nam na info@tvlj.si. In z veseljem bomo upoštevali vaše predloge. Prav tako lahko označite na socialnih omrežjih, na Facebooku všečkate našo stran ali nas pa na Instagramu in pod objavami označite z dvema hashtagoma ali ključnikoma. No, Lojtra smo včasih temu rekli priljubljena in gledamo se. Sta te dva ključnika. Sem prav povedal, Maša? Vse si pravilno povedal, Luka. Dobar. Včasih se malo zmeden, pa rečem LJTV namest TV. Ne, je bilo info@tvlj.si in ta e-mail naslov se vam pogosto tudi vrti takole v pasici, tako da si ga lahko zapišete tudi, če niste uspeli ujeti, koga je Luka izgovoril. Seveda pa nas lahko spremljate tudi na vseh operaterjih, samo malce morate preveriti, na katerem programskem mestu smo, pri različnih operaterjih smo na različnih programskih mestih in pa seveda na YouTube smo ves čas prisotni, tako uživo, ne, zdaj nas lahko gledate uživo na YouTube, če nimate televizije, kot seveda za nazaj vse, kar povemo, ne glede na to, ali je pametno, ali je neumno, ostane zavedno arhivirano na YouTube in si lahko to vedno pogledate za nazaj. Se nam malce nasmejite ponovno ali pa morda kakšnega gosta, ki vam je bil posebej všeč, si še enkrat pogledate intervju z njim, morda pa ste kaj zamudili in vam je žal in zdaj lahko pogledate za nazaj. Tako da vse je tam shranjeno. In vedno nas lahko držite torej za besedo. Ne? Vse, kar rečemo, nas lahko držite za besedo. In ljudje te bodo držali za besedo. Bodo. Ja, ljudje te bodo držali. Prav tako, res. Tako, tako. Apa, in ne bo mogla uiti. In ne boš mogla uiti. Kaj te beseda ni kon, ne? Kon lahko uide, ne? Ja, kon beseda lahko. Pač ne. Če ni v ugradi. Tudi če v ugradi, če smo neprevidni, ne, morda. Zdaj imamo tako osebno ugrado za besede, ker nosimo maske. To je res. Ne uhaja, ne moreš več reči, da ti beseda mi je ušla. A veš, tako, kako ti je ušla? Če... Joj, mi je ušla, zdaj pa tukaj potuje okoli. Zato tako bomlam, ko ona okrog potuje. Zdaj, meni, na primer, beseda lahko uide, ampak ta pobegla beseda ne more priti do tebe. Ne? Aha, tako je. Tako da ne moreš ti ujeti. Tako da potem zbeži nekam
Nekam. Midva bova pa tudi zbežala na hitro v oglase, kaj ne, Maša? Po oglasih pa že pričakujemo naše goste, Rok Trkaj in dr. Igor Saksida z novo troško knjigo Repki. Pestro bo, se gledamo. Mislim, da znam, to lahko naredim sam. Servirna deska. S pomočjo načrta, ki je v opisu videa, iz navadne robinije ali trnate gledičevke izrežemo desko in nogice. V nogice in desko najprej zavrtamo luknje. V luknje nanesemo lepilo, ustavimo moznike in desko ter nogice stisnemo s sponami. Desko in noge še pobrusimo ter naolimo z oljem za lesene površine, ki bodo v stiku s hrano. In voilà! Servirna deska. Primerna za klobase, sire in ostale delikatese. Plivec na delu. Uf, 28 stopin, pa pa tega zebe. A boš ki skuhu ali speku ali kva? 2 stopin je čist dost, a ne holdi. Cool, gremo naprej. Hubert, lej priložnost zate. Če se vse ljudje ne vržejo proč. Ampak... Narejeno, stari, narejeno. Unikatna znamka slušalk, ki je ne najdeš zlahka. Kdor zna, pač zna. Vojka, kaj pa tega pere? To je Kizdvau, super učinkovito naravno čistilo, brez negativnih posledic za okolje. Dobro spucaš, malo ponucaš. Urbi, lega, lega modela. Da se z busom fura. Sam ne folku kvar džura. Zivi čakajo, vsako dejanje šteje. Pridruži se nam tudi ti, vezalka si. Za seboj puščaj odgovorne stopinje. Šljivance, šarance, vezalkari v akcijo! Knjigarne so znova odprte. Sijajne nove knjige. Čakajo na nove bralce. Se zato vstopi. Knjigarno pa si kupi knjigo. Knjigarne so spet popularne. Sam,
O, lepo pozdravljeni in ravno kar sem na telefonu z Rokom Trkajom in ga moram noter spustiti. Tako da, Maša, zabavaj naše občinstvo za minutko, potem se bomo pa zamenjali. Zdaj za minutko, potem bomo šli pa na hiter oglasni blok, da vse zrihtamo. Tako, čau. Tako, ker pri nas je vedno v živo vse, tako da se marsikaj zgodi. In takole bo zdaj Luka sprejel naša gosta, prva gosta, ki boste seveda Rok Trkaj in pa seveda tudi z njim bo prišel dr. Igor Saksida. Ona dva sta avtorja te nove knjigice, o kateri se bodo pogovarjali. Gre za knjigo za otroke, poezijo za otroke in seveda zraven lahko dobite tudi CD, ampak več o tem bodo govorili seveda oni sami. Mi pa lahko morda povemo še enkrat, da nas lahko spremljate na vseh družbenih omrežjih. Tudi zdaj bomo postali tam bolj aktivni. Namreč družbena omrežja bo prevzela naša Tina Vesna, ki jo tudi zelo poznate in se z družbenimi omrežji dobro pozna. Tako da v bistvu bomo zdaj malce zavrteli en video, ki vas bo malce upeljal v tematiko, o kateri se bodo potem pogovarjali Trkaj, Saksida in naš Luka. Tako da poglejte si. Koliko je huda mravljica zares huda? Sicer je bika pohrustala in se mora roge pustila, ampak kaj pa če pride Spider-Man? Pa če pride Superman, pa če pride Hulk, pa če pride še Thanos, pa še zraven Ceferin. Ja, pa se mora pomravica spremeniti v super mravljico. Kako? Preverite v resti. Ka pride huda mravljica, ni ga več junaka. Batmanu je berda, vklače se po kaka. Kakšno je dano v tem pismu povelje, kakšno povelje, kakšni... A poznate tisto, ka kralj Li pošlje vsem cicibanom pismo, v katerem pove, da morajo spat. Ampak mi se igramo in beremo knjige, repamo, žuramo, čakamo vikend, ko pri nas noče, pri vas je še dan, zato jih če od nas tu sploh ni zaspan. Če ne spat, pa repke poslušati in brat. In se igrat. Šahmar. Evo, Rok, pa nam je uspelo. A je bilo težko studio najti? Studio je super, samo zamenil sem ga za trafiko. Zamenil si ga za trafiko, ne? Tako se pa včasih zgodi, vendar prvič je pa vedno tako. Dobro jutro, dobro dan. Tako. A boš še knjigo prestavil, ki je jih dol smuknila, ker smo vse malo hektično naredili, ampak se veste, kako pravimo naši televiziji, tako? V živo je še najbolj sveže. Res, kaj ne? Ker nikoli ne veš, kaj se ti zgodi, če kdo zamuja, če kdo kdaj prihiti. Kako smo lahko bolj usklajeni, smo lahko včasih malo bolj zbujeni. Yes. Rok, povej mi ti zdaj to, zakaj si zamujal, a ti je bilo malo slabo? Ne, v bistvu sploh ne, ampak za ta pravo naravo sva z Igorjem skočila še tjale v bar na kavo. Itak ga ne strežejo, da vsede se not, zato sva bila v zuni in bilo na moj komod. Takrat sva se še malo še zagovorila in evo, takole je ta ura minila. Pa sva malo zamudila, vsem sva prišla, evo jih repki, evo ti ga na. Imenitno, evo, pa sem še jaz malo povadil mojo poezijo in rep. Rok Trkaj in dr. Igor Saksida, poznavalca mladinske književnosti, sa sta knjigo Repki ustvarila izvirno kombinacijo repa in poezije za najmlajše. Tako je. Čestitke ob izidu. Tole je šlo že oktobra. Ne. Če se ne motim. Ja, išlo je oktobra, v koncu oktobra, ampak ker so knjigarne zaprte, je v bistvu izid pa izhaja vsak dan, tako da je zadeva še sveža. Lahko se jo dobi po internetu na mk.si, to je pa to. Tako da, kaj so pravzaprav repki? Repki so združitev poezije, antologije najboljše otroške poezije, ki jo je izbral Igor Saksida in z Damjanom Jovičem pa z Igorjem pa smo naredili še rap 12 pesmi, v bistvu posebej za mlade in za družine od 3 do 11 let. Tako da nekaj novega, sploh za te dni, ko so vsi bolj tele repki, ne, so kar poskočni. Tako, ja. Evo, jih bomo stabilizirali. Takole. In to sploh prav pride zdajle, ko se vsi bolj družimo doma. Res je. Kaj ne, in knjiga še tako prav pride
da ne gledamo stalno v neke ekrane, čeprav mi radi vidimo, če gledate nas. Tako, TV Ljubljana posod že poznana. Najlepša hvala, Rok. In Rok, odkje je pravzaprav ideja za repki? Kdo vajo je z Igorjem pognal v ta novi projekt? Kaj ti vidva sta že prej zabavala in izobraževala mladino po slovenskih šolah, sta nastopala s klasikami? Tako. Če se ne motim. Klasika je bila podobna knjiga, mičken manjša, je pa združevala klasično poezijo in rep. In ta knjiga je bila velika uspešnica, ker sva imela, Igor, koliko 60 nastopov, 60 ali več nastopov po celi Sloveniji, po šolah, po narodnih domovih. Bila sva tudi v Švici. In ko sva bila, prvi spomin, ki ga imam jaz, kako so repke nastale, ko sva bila v Žalcu, sva bila na eni prireditvi in je gospa vprašanje rekla, joj, kaj pa kaj za mlajše? A bi lahko še kaj za mlajše naredila in so se res začela pogovarjati o temu v Igorjem avtomobilu Prasku, kako je bilo pa, kako bi to bilo, pa što zgor, što zdol. No in potem se je pa zgodila ena zadeva, ko so šla pa v Švico nastopati, je pa mene osebno ta zadeva me je pa fajn dreganila. Zaradi tega, ker sem tam, je prišel tja en fant, katerega smo pelali do tega narodnega doma in on je živel zdaj v Švici 3 leta in je znal ful slabo slovenski. Ne? In takrat sem jaz opazil, koliko je ta nit, ki jo imamo z našim jezikom, koliko je pravzaprav krhka. In če dolg časa ne govoriš jezika, ga enostavno pozabiš in pozabiš to, kar je nam skupno. Je ta jezik na način, ko se sporazumevamo, razumejo, ampak je več kot sam jezik. Je tudi neko socializacijsko orodje, prenašalec vrednot in tako naprej. No, potem sem pa šel na YouTube pogledati, kakšne so kaj vsebine za najmlajše in sem vpisal recimo abeceda in nisem bil najbolj zadovoljen, ker je to še vedno neka synthesizer glasba z neko variacijo ameriške A, B, C, D, E, F, G prevedeno na slovenski način in sem si rekel, dajmo zdaj to res narediti te repke, da pokažemo, da lahko v Sloveniji naredimo tudi neko kvalitetno zgodbo. Tako, kaj bo čisto naša, kaj ne, ni treba, da se vse sposojamo od drugih. Tako. Zdaj, odrasli smo tisti, ki otroke ne upeljemo v sprit branja. Kakšne so vajne očetovske bralne izkušnje? Ne? Predvsem tvoje, ti imaš ščerko, če se ne motim. Tako, ja. Ja, zdaj je najbolj aktualna pošast Mici in jo je potrebno skozi in skozi brati, v bistvu in si izmišljavati glasove in potem pa še hkrati pa zelo delava na tem, da jo jaz poskušam uspodbujati, da si tudi sama že izmišljuje zgodbice. Tako da, preden greva spat, imam jaz eno zgodbico, potem ima ona eno zgodbico in potem se smejiva in nadaljujeva in s tem se nekako krepi domišljijo. Drugač pa čim več branja, kakor je lahko, tam boljš. Tako, zelo dobra podlaga za miš. Tako. Mala impra šola. Aha, miš. Potem na osnovnih šolah, nekaterih, ne, se že lahko za kreativne otroke, kakor je tvoja hčerka, definitivno, ne. Kaj pa ti najraje bereš, Rok, tako sam zdaj te dni? Hčerki si povedal za hčerko, da tole pošast Mici, da prebiraš. Kaj pa ti zdaj le te dni, poleg krepkov? Jaz pa prebiram eno knjigo, ki se imenuje Iron John, Železni Janez. Je pa v bistvu govori pa o moških in o temu, kako imamo vsi pravzaprav eno divjo plat znotraj vseb, kjer jo lahko ali zatremo ali ne. Tako se mi zdi taka ful zanimiva knjiga. Pa berem stoike, to je to. Pa stoike? Ja. Pa dobro, ne? Ja, nekaj. Tako se treba nekaj se izobraževati in brati. Ne, več, ko beremo, bolje je, bolj se krepimo. Rok, katera je pa tvoja najljubša zgodba o repkih? Pesem. Jaz bi rekel, da so mi pri srcu, zdaj na prvo so mi kar Ustrahavanke so mi všeč. Ustrahavanke? Ja, Ustrahavanke, ker so tako, vedno se spomnim pol na hčerkico svojo, ki mi vedno reče, oči, da mi Ustrahavanke, pa se ne bom nič bala. Zato, ker je taka dost strašna pesem, kjer smo naredili, da bi se mogoče kakšen mladostnik pokakal pa po lulu v hlače, ampak hčerkica moja pa kar hoče skozi, je to nekako zabavno. No, to. Evo, pa imava že nagradno vprašanje. Super. Za nagradno Igor. Ne, kaj si prinesel eno knjigo s sabo, jo bomo podarili. Tako. Ne, jo bomo podarili naprej. Kaj si obetata? Bo nas čaka morda kakšno spletno branje. Videl sem, da sta pripravila veliko zabavnih posnetkov, nekateri smo že zavrteli.
Kdaj boste pa lahko, misliš, kaj šla med ljudmi za knjigo? Ja, jaz upam, da do naslednjem letu, da bo to pač mogoče. Ne? Mi imamo že, nekaj nastopov, imamo že potrjenih, da bi bili, ampak seveda je vse odvisen na situacijo, kakršna pač bo zdaj v prihodnosti, tako da upava, da ko enkrat vse te epidemije in tako naprej kominejo, da se ljudje ne bodo bali teh nastopov v živo, da se jim bo spet povrnila zaupanje do tega in da bodo enostavno uživali in da bomo veliko rajali skupaj, se zabavali in se tudi učili skozi rep in knjigo. Tako le, zdaj pa, da te še za na konec povprašam, preden se zamenjaš z Igorjem, repki, ne? Kako sta prišla do takega naslova knjige? Izhaja knjiga iz naslova ali je potem knjiga ustvarila naslov? Kako sta tole se odločila, kaj bo? To pa mislim, da bi Igor znal povedati. Jaz prve slike, ki se jo spomnim, je to, kot sem rekel, v Žalcu in potem, da sva bila na Dolgem mostu v eni pizzeriji, da sva sedela tam in sva se pogovarjala, bodo repkoti, repki, a bo zajem ali se bo zejem pisal. Ampak mislim, da si je Igor to ime izmislil. Ne vem. Ti si bil že ujet v ta vrvež kreativnosti, to je bilo neurje, ne? Ki se je šele zdaj komaj začelo polivati. Kako je že bilo, Igor, za zvočne perutnice, kako je? Repki, ampak kaj je bilo še prej? Zvočne perutnice za repke in repatice. Ja, zvočne perutnice za repke in repatice, tako je bil prvi naslov. Zvočne perutnice. Naslov, da je bila klasika dve za najmlajše, pa tako naprej. Veliko je bilo preigravanje v teh idejah, no zdaj so pa repki. Repki. Meni se zdi imeniten naslov, točno pove, ne, ja. Za kaj se gre. Slikanica, pletnica je tudi zelo kreativna in zabavna. Tako da, Rok, najlepša hvala, da si vzel čas in prišel in nam pripeljal tudi Igorja. Tako. Veliko uspeha s knjigo in upam, da bomo lahko čim prej skupaj brali v živo. Hvala ti lepa za povabilo. Kadarkoli. Boš pa tudi naš gost v popoldanski vdaji. Ja, no, kaj, dvakrat ena. Ja. Ne, dvakrat stane. Ena, to še, ampak o tem pa kdaj drugič. Ne, boste morali spremljati Ljubljana TV, da boste našega Roka Terkaja še kdaj srečali na našem kanalu. Rok, najlepša hvala. Mi pa na hitro v oglase. Po oglasih bo pa z nami tudi že soavtor knjige Repki, dr. Igor Saksida. Se gledamo.
Mislim, da znam, to lahko naredim sam. Ksilofon. S pomočjo načrta, ki je v opisu videa, pripravimo letve navadne robinije. Iz daljših letvic izdelamo podstavek, na katerega bomo namestili tipke. V podstavek izvrtamo luknje in vanje namestimo muznike. V letvice, iz katerih bomo naredili tipke, izvrtamo luknje. Pobrusimo robove tipk in okvirja. V zrezane trakove filca urežemo luknje za muznike. Za udarjalke uporabimo leseni okrogli palici, na kateri namestimo leseni krogli. Ksilofon sestavimo in voilà! Ksilofon je pripravljen za igranje. Hočeš, nočeš, šolo greš, hočeš, nočeš, vse izveč, hočeš, nočeš, vse učiš, hočeš, nočeš, ti loviš. No, kako primerno, kaj ti ravno kar je čas za aktualne novice, da se tudi mi kaj novega naučimo in kaj novega izvemo in seveda z našo Pijo, potem bomo pa nadaljali pogovor o repkih, z nami bo dr. Igor Saksida. Pija, pozdravljena. Ja, lep pozdrav. Obljubila sem sicer nekaj ne toliko kulturnih informacij, a tako zgodaj zjutraj in med epidemijo zgleda marsikaj drugega ni. Tako da vama ne ukradem preveč časa, bom kar začela. V sodelovanju društev Trajna in Prostoroš ter Društva za permakulturo Slovenije je na območju skoraj 30-letne gradbene jame za Bežigradom letos poleti zaživel ustvarjalni laboratorij Krater. Pri projektu aktivno sodeluje tudi oblikovalec Rok Oblak. Krater lokalcem, ustvarjalcem in drugim ponuja možnost in prostor za uresničitev projektov. Začelo se je tako, da so v Trajni iskali primeren prostor za izvajanje oblikovalskega projekta Simbiocen, ki trenutno nastaja v okviru mreže raziskovalnih centrov umetnosti in kulture RUK. Na gradbeno jamo jih je opozoril članek Javni raj Matevža Grande v reviji Outsider. V samoniklem urbanem gozdu želijo postaviti raziskovalno enoto, ki prek sonaravne mikroprodukcije skupaj z rastlinami skrbi za regeneracijo degradirane površine in oblikovanje novih dobrin za potrebe lokalne skupnosti. V prostoru želijo ustvariti od izobraževalnega programa do trajnostnih izdelkov in infrastrukture iz lesa in celuloze invazivnih rastlin ter novih biokompozitnih materialov. Med drugim nameravajo stare telefonske govorilnice predelati v kompostna stranišča. Iz odrabljene umetniške instalacije pa so že zgradili prvo zavetišče za zlate ribice v Ljubljani. Sogovornici sta poudarili, da je večina elementov v kraterju predelanih iz odrabljenih ali odpadnih kosov, kar je tudi eno od vodil in izzivov pri delu ekipe. Poleg produkcijskih enot na kraterju načrtujejo še pester izobraževalni program, ki bo prav tako odprt za sooblikovanje. S prihodnjo pomladjo na kraterju načrtujejo, da bodo zabojniki pripravljeni za odprtje mizarske delavnice, delavnice ročne izdelave papirja ter laboratorija za eksperimentiranje z biokompoziti, ki nastanejo s pomočjo glivnih micelijev. Poleti pa načrtujejo izvajanje poletne šole Krater, namenjene vsem okoljsko in družbeno odzivnim oblikovalcem in ostalim ustvarjalcem. Obiskovalci lahko na Krater sicer vstopate le, ko so tam prisotni projektni partnerji. Spomladi bo to ob tekočih dogodkih še ob dnevih odprtih vrat, predvidoma ob torkih popoldan. Če bodo javni dogodki tudi v prihodnje onemogočeni, bodo produkcijske enote uporabili za ustvarjanje znotraj ožje delovne skupine. Širši javnosti pa bodo izobraževalne vsebine predstavljali preko spletne strani in družbenih omrežij.
In še čisto na kratko novička iz športa. Slovenski kolesar Primož Roglič je po zmagi na dirki po Španiji znova zasedel prvo mesto na lestvici Mednarodne kolesarske zveze. Pred rojakom in zmagovalcem letošnje najbolj prestižne dirke na svetu po Franciji, Tadejem Pogačarjem, ima po novem seštevku 1182 točk prednosti. Tretje uvrščeni Belgijec, Wout van Aert, zaostaja 1537 točk. Nekdani slovenski kolesar Tadej Valjavec je dejal, da izjemno ceni, kaj ima je uspelo. Obenem meni, da bo v svetu kolesarstva, športa nasploh in v Sloveniji prevladala zmaga na dirki po Franciji, ter da bo za športnika leta bržčas izbran Tadej Pogačar. Toliko na kratko iz aktualnih vesti, zdaj pa vama prepuščam besedo, da izvemo še kaj novega o knjigi. Hvala lepa, Pija, in tako je pri meni v gosteh dr. Igor Saksida. Igor, lepo pozdravljeni. Tako vidim, da ste polni energije, že ko sta z rokom pritekla do studija in to me vedno veseli. Že kar nekaj časa sodelujeta. Skupaj imata preko 40-60 nastopov za klasiki. In kako je sploh prišlo do vajnega sodelovanja, ki je zdaj obradilo že dva sadova? Prepričan sem, pa da to nista zadnja dva, ampak da vaju čaka še pestro sodelovanje vnaprej. A kako se je vse skupaj začelo? Začelo se je tako, da smo na Mladinski knjigi razmišljali, kako najstnikom, ki so kar naprej prilepljeni na te telefone, o katerih ste prej govorili, približati nekaj tako čudnega, tujega, bi lahko rekli, kot je klasična poezija. Recimo Aškrc, Prešeren, Župančič in tako dalje. In takrat smo se z urednico na Mladinski knjigi pogovarjala, kaj bi lahko naredili, pa sem se domislil tistega projekta izpred let, ko so znani slovenski glasbeniki predelovali Prešernovo poezijo in sem rekel, morda bi pa lahko kaj takega naredili tudi mi. In potem, kdo bi to bil in takrat je moj sin, ki je sicer metalc bil, oziroma je še, rekel, ja, ampak trkaj ali pa kakšen tak rekord, to bi bilo pa res špica. In pač se srečava z rokom na Mladinski knjigi, to je bilo vedno to povem, bom tudi tokrat za ljubljansko televizijo povedal, to je bilo približno tako, kot da bi se v puščavi srečala polarna lisica in delfin. Vsa začudena sva se gledala, jaz z mojimi kravatami, nalivniki in notezi in on svojim hudijem, pa tremi telefoni hkrati, pa s Facebooki, pa Instagram in tako naprej. In potem sva se začela v resnici zelo veliko pogovarjati o tem, kaj poezija je. On mi je pripravil brezplačno hitro šolo hip-hopa, ki je trajala tako kar par mesecev, bi lahko rekli. In tega ne poznaš, kako ti ne poznaš, to je nemogoče, to moraš slišati, pa to moraš slišati, ko so se vozila iz nastopov domov ali na nastope. Jaz sem njemu, se spomnim, čez cerkniško polje, enkrat sva se vozila v enem dežju, vrtel Galusa, muzika Noster Amor in tako naprej. Ugotovila sva, da so stvari zelo preproste. Če se znaš pogovarjati, če ne ustrajaš na nekih okopih, Rok bi recimo lahko ustrajal na okopih, a ta vaša poezija, to je vse lame, to je vse brez veze, to je vse celo grinč, ali kako se upam, da prav Rok govorim te izraze. Prav, ne? Ja, se moram malo naučiti, veš to. No, jaz bi pa lahko, ah, kaj pa ta vaš hip-hop, pa to je vse skupaj sam neko kvarjenje, žlaht, ne materinščine. Ni res. Oboje izvira pravzaprav iz istega. In to isto je iskren odnos do sveta, do besede, občudovanje njene živosti, njene izrazne moči, da se znaš z odprtim otroškim srcem čuditi, kako pravzaprav danes še vedno nastaja poezija, ne taka, kot je nastajala v času Prešerna, nove romantike ali kaj takega, ampak drugačna, ki je tudi vredna vse naše skrajno resne pozornosti, tudi stroke. Zadnjič samo, da končam s tem morda, zadnjič sem odkril en članek angleške profesorice iz Združenih držav Amerike, kjer piše o hip-hop literature in pravi, torej o literaturi hip-hopa, ali mi bi lahko rekli, del tega je seveda predvsem rap, kjer je zavzela eno skrajno zanimivo stališče, da ne sme biti rap samo argument ali samo pot do klasike, če še zdaj bomo malo poslušali, potem pa prišli na res pravo poezijo, ampak da je tudi rap treba obravnavati kot skrajno resno poezijo. In na ta način sem se jaz loteval. Že besedil v klasiki, zlasti pa tu noter, ne, kjer
skušamo opozarjati na posebnosti recimo Trkajevega verza, vizavi ali v povezavi z Župančičem, Brankom Rudolfom, Josipom Striterjem, kaj zvem še kom od klasike, pa tega do moderne ustvarjalnosti Lile Prapanje, Štefan Petra Svetine in še koga. Zdaj, knjiga niso samo poezija in rep, priložene so tudi posebne naloge, sem videl tukajle. Kakšne so te naloge? Ne? Tisti, ki nočejo v šolo, ne bodo ničesar izvedeli in znali. Kako bi jih lahko poimenovali? Naprimer, taka vprašanja nas notri čakajo. Ja, pa se to je že Rok govoril prej v zvezi staro. Ne? On to počne seveda iz svojega navdiha, iz svoje razgledanosti po literaturi, zlasti pa po hip-hopu, in mu ta vprašanja verjetno niso nujna. So pa nekateri starši in učitelji, ki morda ne vedo, kako se lotiti pogovora, kako se lotiti ustvarjalnosti, o kateri je prej Rok govoril, kako recimo razmišljati o ustvarjalni moči slovenščine in tem so namenjene te bralne spodbude. Zdaj seveda, nekateri starši bodo vzeli kako vprašanje, se bodo pogovarjali recimo, kako bi rekli tistim, ki nočejo v šolo, ne v šolohodci ali kaj podobnega, ali pa šolo sovražniki, ali kaj, zvem kaj še vse, ali pa butlnim, čist preprosto. Potem je vprašanje, kako je pa ime deklicam, ki so par butelnu, a so to butelke ali kaj drugega, ne? Take zanimive izzive se lahko igramo. V pomoč temu so tudi ta vprašanja, ne? Hip-hop misli v galop, na pomoč domišljija, če rimate zvija. Tako da ni to nič obveznega, nobeni predpisi so, če želijo, jih lahko starši in učitelji uporabijo, če ne pa uživajo samo v poeziji in repu. Poeziji in repu, ker sem videl, da vi ste se tudi kar dobro razvili v reperja. Posnela ste veliko zabavnih videotov, ki si jih lahko ogledamo na spletu, na YouTube kanalu Mladinske knjige, naprimer in v Hudi mravljici, ne, sem slišal en rep, ne, to mi je, in to vas je Rok navdušil, se večkrat zdaj spustite v te rep vode? In to Rok je izključni krivec, da sem jaz prišel od nekega, recimo temu, izjemno površnega poznavalca repa, mogoče sem znal, tole gre od ljudi za ljudi ali kaj podobnega, pa še kako komat od Zlatkota, od Demkeja Mordake, potem se je pa moje izpičilo znanje s tem v zvezi nehalo. In Rok mi je že preklakla klasik, ker rekel, če ti misliš, da bom jaz te tvoje pesnike repal, ti boš pa gledal v luft v zvezi s hip-hopom, se pa motiš. In potem je seveda sledila šola hip-hopa v avtu in sicer. In že priklakla klasik, ki mi je rekel, napiši tudi ti svoj rep. Pa ne mora, ja, boš, konč. Če to zahtevaš od otrok, moraš to tudi ti znati. In tako sva prišla najprej do mojega prvega komada v priklakla klasiki, ker sva na šolah požela veliko, lahko bi rekli, navdušenje in tudi precej začudenih pogledov, kako to, da profesor književnosti vzame mikrofon in repa, Marko skače, ne glede na nergače, Marko skače, srce ni padlo v hlače in tako dalje. Tu mi je pa prav naročil, da moram sam napisati nekaj komadov, nekaj verzov, no in recimo v Super mravljici, se pravi v mravlji, v naši Hudi mravljici, ki se spremeni v Super mravljo in vse junake iz risank in stripov in filmov prežene, recimo Captaina Ameriko gre, mora iti nazaj v domovino, zdaj tam razlaga, kar morajo vsi spoznati, ko srečaš mravljo, bejš sam stran, kar prinesel pod plati. Ne, tu sem napisal, trkaj se, kaj bojiš me, hude, hude mravljice. Itak da se me, ker še verjameš v pravljice, tem pa ne verjamejo, le biki in bedaki. Pridite sem, kje ste zdaj? Super junaki. A, tele naši super junaki. Imenitno, se že veselim listanja po knjigi in poslušanja pesmi. Igor, najlepša hvala, da ste si vzeli čas in moram tudi pohvaliti, kako ste usklajeni s kravato in knjigo. Ne? Wow. A vidimo barve. Tako da jaz sem tako vesel, da sem vajo lahko tule gostil pri nas. Z veseljem bom listal, z veseljem bom bral in tudi knjigo naprej predal. Nekomu mlademu, ki si jo želi in k v stihih kakšno inspiracijo dobi. Hvala za vabilo. Ostanimo skupaj v hip-hopu. Prav vsi. Najlepša hvala, dr. Igor Saksida. Mi hitimo v oglase, ostanite z nami in se gledamo.
Jure. Živa. Kaj delaš? Ja, znak vam ruvam. Zakaj pa to delaš? Ja, jaz mislim, da zato, ker znak on je, a ne? Ugotavljam, če so dobro pritrjeni, a veste, ne? Če recimo znak, ka je, ne? Človek, čuvaj svoje mesto. Samo eno imaš. Dobro, ker so nam prikazali, kako bi bilo, če javna podjetja ne bi upravljala svojega dela. Šlo je fajn, ker so 3D učala. Iz grdega sveta, lep svet je bilo še najboljši. Videti bi mogli tudi tisti, ki že to vemo, tako da sem vesel, da sem to videl, da vem, da delam pač določene stvari prav. Knjigarne so znova odprte. Sijajne nove knjige čakajo na nove bralce. Se zato vstopi v knjigarno pa si kupi knjigo. Knjigarne so spet popularne. Kako je Igor Saksida simpatičen človek. Kako je simpatičen, ja. Dobrodošli nazaj v našo družbo. Ravno kar sta se pogovarjala, kako simpatična sta Rok Terkaj in doktor Igor Saksida. Res dve osebi polnega žara, energije, kreativnosti. Ki jo potem lahko prenašata na mlade in mlade po srcu. Tako. Prav novega žara. Novega žara sta pripeljala tudi v ta studio. Mi pa gremo naprej. Z novim žarom v očeh gremo naprej na teren kroku, ki pa tudi vedno ponavadi, no, vsaj, nam prikliče veliko žara v oči, ne, kajti je tudi on takšna pozitivna oseba. On bi sploh užival v tem pogovoru tudi zraven. Ja, verjamem. Sam rad napiše kakšno pesmico. Jaz že videl, on bi že vzel svojo ukulele. Jo, to bi bilo to glušno. Ukulele ali ima gitalele, ampak mislim, da ima ukulele. Kaj pa je to gitalele? Gitalele je pa sama jih na kitara. Ukulele ima 4 strune. Aha, razumem, okej. Tista jih ima pa 6. Gitalele je samo pomanjšana kitara, ukulele pa čisto drugim. Tako. Saj zdi se mi, da me ne bo kakšen glasbenik potem. Za ušesa, kaj pa ti širiš dezinformacije? Skoraj prepričam, da se ne motim. Se veš, kaj pravijo, slon nikoli ne pozabi. Čeprav jaz včasih kaj pozabi. Si slonček. Saj po spominu, se nadejam na to, da bi bil. Ciljaš na to, da bi. Ko ciljam, da ne pozabim stvari, in zato je treba tudi spomin vedno trenirati, kaj ne?
Tako je. Da pa ne pozabimo, da je zdaj čas za filme, ne? In za, v bistvu za bazo slovenskih filmov, kajti Rok se bo pogovarjal z Jasno Pintarič, ki je odgovorna urednica baze slovenskih filmov. Veliko. In tam so vsi filmi slovenski not spravljeni. Ja, tako. Tam je, ne vem, če so ravno vsi, ampak morali bi biti, ne? Če je to baza slovenskih filmov. Vsi. Razen, če kdo hoče skriti svoj film pred bazo slovenskih filmov, pa potem. No, jaz mislim, da na vsa ta vprašanja bova dobila odgovor od našega Roka, ki se že mudi na terenu. Tako da oba lepo pozdravljena, lepo pozdravljen Rok in lepo pozdravljena gospa Jasna Pintarič. Ja, lepo pozdravljena tudi vidva Luka in Maša v studio. Tukaj le se javljava izpred Slovenskega etnografskega muzeja. Ob meni pa, kot sta omenila Jasna Pintarič, odgovorna urednica baze slovenskih filmov. Jasna, dobro jutro. Torej, baza slovenskih filmov, morda nekaj besed čisto na kratko o tem, kaj je to, kaj zajema, kaj lahko najdemo gor. Dobro jutro vsem. Ja, skratka, baza slovenskih filmov je nekakšen spletni arhiv slovenskega filma. Gor najdemo podatke o slovenskih filmih in pa tudi veliko različnih slikovnih gradiv, videogradiv in pa tudi same filme. Obstaja zdaj javno je dostopna od letošnjega januarja, drugače pa delamo na njej že od leta 2014. Ja, že kar nekaj časa je tudi potrebno, da tako obsežna baza pride na splet, da se realizira. Z Levom Predanom Kavarskim sta to bazo zasnovala kot nekakšen slovenski IMDB. Zakaj se ti pa zdi pomembno, da imamo v Sloveniji tak obširen seznam? Zdaj ja, veliko je tega primerjave z IMDB-jem, čeprav to ni bila zares naša glavna neka inspiracija za to. Bolj smo se zgledovali po evropskih državah in njihovih nacionalnih bazah, kot je British Film Institute, ki jo ima, se pravi britanska baza, pa potem francoska baza, švedska, danska. Skratka, v Evropi, evropske države že leta delajo in gradijo na neki svoji nacionalni filmski identiteti in to je v Sloveniji zelo primanjkovalo. Podatki so bili razdrobljeni in zares nismo poznali, nismo mogli niti poznati svoje lastne filmske zgodovine. In zaradi tega to je zelo pomembno sploh v poplavi nekih vsebin, ki prihajajo in se pač neka majhna slovenska zelo, bom rekla, zgubi v tej poplavi. Tako da se mi zdi, da to eno okno v svet za slovenski film je nujno. Teh podatkov je res veliko, slovenskih filmov je ogromno. Morda veš, koliko filmov je trenutno shranjenih v bazi in seveda tudi, kako je potekalo sploh samo vnašanje vseh podatkov. To je bilo verjetno izredno dolgotrajno delo, kaj ne? Tako je, trenutno imamo v bazi zabeleženih čez 5000 filmov, je pa to daleč od celote. Skratka, če samo za podatek vzamem, slovenski filmski arhiv pri Arhivu Republike Slovenije hrani 12000 enot. Niso to vsi slovenski, ampak gre za obsežna, skratka, neko filmografijo slovensko. Je pa to delo, imamo pa tudi zdaj že, v bistvu smo ravno kar ta teden šli čez mejo 15000 oseb v bazi, tako da tudi to je kar zajetna številka. Imamo pa, ja, ročno je to delo potekalo, večinoma iz nekih gradiv, pisnih, tudi elektronskih virov nekaj malo. Veliko je pa bilo enostavno tega, da sem hodila v filmski arhiv, kot sem že omenila, sedeti, gledati filme in popisovati špice. Ja, verjamem, da je to res število ur, ki se ga ne da prešteti. Ali so morda tudi ustvarjalci sami lahko vnašali te podatke ali je to bilo potrebno vse z vaše strani? Ja, število ur je res ogromno, samo prostovoljnih ur, ki je vloženo, naprimer v letošnjem letu, se pravi zdaj smo novembra, je čez 2500. In to je neka letna raven, bi jaz rekla, da gre okrog 4500 ur naredimo. Tako da ustvarjalci za enkrat nimajo te možnosti, baza je uredniško urejena in tudi v tujini, kar se izkaže baz, kjer drugim imajo možnost urejati sami, pride do veliko napak. To je zelo, bom rekla, eksaktno delo
In upam, da bomo enega nekega dne uspeli ugotoviti, kak sistem spostaviti, kjer bi lahko imeli to možnost, da ustvarjalci sami vnesajo, pa da je potem še vse ena neka uredniška zadnja potrditev v zadju. Ja, kaj pa, želel sem še vprašati, niso samo podatki o filmih to, ampak imamo tudi, si lahko filme tudi ogledamo in baza slovenskih filmov je res zacvetela v tisti marčevski izolaciji, ko so bili na voljo slovenski filmi in če se ne motim, so še vedno na voljo. Torej, ne samo baza podatkov, ampak tudi baza slovenskih filmov, ki si jih lahko ogledamo na vaši platformi. Tako je, ja. Kot pravim, mi smo uradno postali dostopni za javnost 20. januarja tega leta in marca smo z Slovenskim filmskim centrom, zgodaj marca 8. pripravili neke prve projekcije ob dnevu žena, kjer smo predvajali filme ženskih slovenskih režiserk. Potem pa, ko je 16. marca nekako smo šli v prvo karanteno oziroma, ko se je država prvič zaprla, smo že takoj čez 2 dni začeli predvajati slovenske filme. Prav tako v sodelovanju Slovenskim filmskim centrom in Združenjem Zveze slovenskih filmskih ustvarjalcev in nekako v roku 2 mesecev predvajali nekje čez 170 filmov, ki so imeli skoraj 90 tisoč gledalcev v tem obdobju 2 mesecev. Od takrat pa smo zdaj v bistvu že naredili nekaj, mislim, da čez 14 dogodkov, mislim, da smo zdaj že na 15, če se ne motim, veliko jih je bilo zdaj že. Ja, in nekako se, bomo rekla, beseda o tem, da se da slovenske filme gledati na spletu širi in smo kar veseli glede tega. Pa so ti filmi za vse uporabnike brezplačni in če imaš morda podatek, koliko slovenskih filmov se trenutno da ogledati v bazi slovenskih filmov? Zdaj, v tem trenutku so vsi filmi brezplačni, ki so dostopni. Nimamo še sistema, kjer bi karkoli zaračunavali in tudi vse so v nekem sodelovanju z nekimi partnerskimi institucijami našimi. Trenutno je vse skozi dostopno nekaj malega, čez 160 filmov, vedno. Je pa tako, da se vedno dogaja kak dogodek. In potem so še dodatni filmi, ki so dostopni. Trenutno imamo, mislim, da sta 2 dogodka, ki sta v teku. Ja, poleg dogodkov tudi filmski festivali, kaj ne, večino jih ponavadi oddaja, predvaja svoje filme v kinodvoranah, to da letos to ni bilo izvedljivo, pa so se obrnili na vas, torej predvajali filme prek vaše platforme. Kako poteka to dogovarjanje z izvajalci festivalov in kako gledani so potem ti filmi bolj v primerjavi s tistimi, ki so na stalnem programu ali manj? Ja, zdaj prvi tak festival, ki se je obrnil na nas, je bil letos poleti festival kratkega filma Fek. In z njimi smo potem tudi nekako imeli ta nek, bom rekla, poskusni prvi, taki poskusni zajček so malo bili, ampak ja, vzpostavili smo nek program, ki je bil spletni in je bil konstantno dostopen, imeli smo pa tudi v bistvu, kar smo zdaj počeli že cel čas, bili smo ta nek, bom rekla, backup, če gre karkoli narobe, da se spremenijo zadeve, to je bilo še poleti, ko se je dalo gledati filme zunaj, skratka, da smo, če bi slučajno se karkoli zgodilo, smo se lahko v roku 5 minut preselili na splet, tako da smo v zadju imeli vse pripravljeno. Ja, v tem trenutku mi se je zvrstilo še nekaj teh festivalov, v tem trenutku pa ravno danes se je začel Animation, je pa festival animiranega filma za otroke. Definitivno veliko pestrega programa, več o tem bova govorila še v prihodnem bloku, zdaj pa si nehitro oddihnimo in se preselimo v oglase. Se vrnemo kmalu in se gledamo. We'll be right back.
Mislim, da znam, to lahko naredim sam. Servirna deska. S pomočjo načrta, ki je v opisu videa, iz navadne robinije ali trnate gledičevke izrežemo desko in nogice. V nogice in desko najprej zavrtamo luknje. V luknje nanesemo lepilo, ustavimo moznike in desko ter nogice stisnemo s ponami. Desko in noge še pobrusimo ter naolimo z oljem za lesene površine, ki bodo v stiku s hrano. In voilà! Servirna deska. Primerna za klobase, sire in ostale delikatese. Dobrodošli nazaj v našo družbo. Takole smo se na hitro iz ploščadi pred Slovenskim etnografskim muzejem vrnili. Slovenski etnografski muzej. Prav si povedal. Včasih se tako, joj, a pa je to sploh to? Sem povedal, prav da je sem? Ja. Si. Sem prav povedal. Ampak veš pa, kdo pa od vseh voditeljev največ stvari prav pove? Naša Pija. Res je. In tudi zdaj nam bo prav povedala, kaj se dogaja v prometu, preden gremo nazaj na sem. Živjo, Pija. Upam, da se ne bom zmotila tudi v sredini, ne le v formi. Brez pritiska. Vsekakor. Prosim? Brez pritiska. Brez pritiska, prav. Tudi na ceste ni kaj veliko pritiska, ampak še vedno imamo nekaj del na cesti, ki si jih je vredno zapomniti in mogoče iti po kakšnem obvozu, zaradi tega, da bomo lahko sprostili tiste zastoje, ki se trenutno kažejo. Namreč na vzhodni obvoznici je nastal zastoj pred predorom Golovec v smeri za Dobrove, zaradi del je zaprt počasni pas. Na cesti od Ljubljane proti Kočevju je pri malem ločniku izmenično enosmerni promet, gre za pomično zaporo zaradi popravila bankin, to bo trajalo do 12. ure. Na cesti Ljubljanica Vrhnika v Horjulu je izmenično enosmerni promet. Vzdrževalna dela bodo potekala do 12. novembra med 7. in 19. uro. Med Brezovico in Ljubljanskim Vičem je na Tržaški cesti proti centru pri priključku z avtocesto zaprt en prometni pas. Na tem območju dograjujejo komunalno infrastrukturo. V Ljubljani je na Zadobrovški cesti pri Novem polju popolna zapora zaradi del. Obvoz poteka po vzhodni ljubljanski obvoznici in štajerski avtocesti med Zaloško in avtocestnim priključkom Snebrje, tudi za vozila brez vinjete. Tako da, hej, tudi če nimate vinjete, se lahko danes vsaj delno vozite po ljubljanski obvoznici. Mogoče pa tudi to eden od načinov zabave, ki se jih ljudje dan danes poslužujejo, ne, da lahko gremo vsaj malce ven. Je treba najti tisto, kar nas lahko veseli tudi v teh časih, pa morda, če je to vožnja brez vinjete po avtocesti, če si drugače ne moremo privoščiti vožnje po avtocesti, evo. Vse je za nekaj dobro, pravijo. Tako, ne. Prihajajo nove vinjete, sem slišal. Aha, no, v tem pa kdaj drugič. Mislim, v bistvu elektronske prihajajo. Aha, zdaj bo že tako, da te bo odčitalo, kar... Tako. No. Mislim, da ne še letos. Ne, letos še ne, drugo leto, ne, pridejo. Sicer bo pa letak malo konec. Bomo imeli novico v temu, ko pridejo. Prav. Bomo. To se mi sliši kot neka aktualna novica.
Hvala, Pija, za tele prometne informacije in se gledamo kasneje z vremenom. Prav kmalo. Mi pa nazaj na Sem. Na Sem, kjer se pogovarjamo o bazi slovenskih filmov. Tako z Jasno Pintarič se pogovarja Rok in dobrodošla in pozdravljena ponovno oba. Ja, pozdravljeni ponovno tudi vi, vidva v studio. Prej sva se pogovarjala o bazi slovenskih filmov, še vedno se pogovarjava, trenutno pa poteka tudi slovenski teden filma. Kaj ta slovenski teden filma sploh zajema? Kdo je naredil izbor filmov in zakaj so ti filmi tako pomembni? Tako je trenutno pogleda zdaj že tradicionalen slovenski teden filma, ki ga organizira Slovenski filmski center. Letos pa prvič sodelujemo zraven tudi mi, zaradi tega, ker se je seveda vse preselilo na splet. Za vse gledalce vabim, da si ogledajo na naši strani filmčke kratke, ki predstavljajo filmske poklice. To smo delali že lani, letos pa so nastali trije novi, ki predstavljajo tri nove poklice in sicer animatorja, režiserja in audiovizualnega igralca. Drugače pa je teden slovenskega filma predvsem namenjen šolam, osnovnim in srednjim in letos poteka pod sloganom Slovenski mladinski film Nekoč in danes. In zato je bil tudi izbor takršen, kot je bil, neki trije starejši mladinski filmi in trije novejši. Tako da med njimi tudi Sreča na vrvici, ki je letos bil restauriran, tako da je cel sveži nov. Tako da ja. Ja, pestro, pestro. Veliko festivalov, veliko dogajanja, vse se res seli na splet. Pa misliš, da v prihodnje, da bodo spletna predvajanja izrinila mesto kinotekam, kinodvoranam, ali je v kinodvoranah občutek še vedno poseben in ne bodo nikoli umrle? Jaz upam, da ne. No. To absolutno ni namen baze slovenskih filmov, da bi kakorkoli nadomestila kino in upam, da se bomo lahko tja čim prej vrnili. Je pa namen te baze, da ponuje dostopnost do slovenskih filmov, namreč, če čisto matematično pogledamo, slovenski film na leto nekako sproducira čez 170 filmov, če lahko štejemo samo te, kar je prijavljeno na Festival slovenskega filma vsako leto. To je neka številka povprečna že nekaj let. To seveda je večinoma gre za neke neodvisne filme, ki niso financirani iz državnih sredstev, ampak tisto, kar ima kinodistribucijo, je zelo majhno. To je mogoče 2% filmov, ki nastanejo v Sloveniji. In tudi ti filmi imajo kinodistribucijo 2-3 tedne. Tako da potem nimajo pa kam. In mi jim nudimo v bistvu ta dom, ko kino mogoče ni več za predvajanje zanimiv. Bi lahko rekli, da pred bazo slovenskih filmov, da je bila dostopnost do slovenskih filmov izredno težja, kakor je sedaj. Tako je, to je bil nekak glavna motivacija, zakaj smo se sploh lotili tega projekta. Dostopnost in do podatkov je bila problematična in do samih filmov. Predtem moramo omeniti, da smo v Sloveniji še zmeraj skrajno podhranjeni v smislu digitalizacije in restauriranja filmov. Vemo, da filmski trak je nagnjen k propadanju in ga je potrebno pač digitalizirati in restaurirati. In ljudje so presenečeni, ko jim povemo, da to ni samo nekaj iz 50-ih ali pa 60-ih let. Vse, kar je bilo posneto skoraj, vse, kar je bilo posneto pred letom 2010, potrebuje digitalizacijo. Tako da večino filmov žal sploh ne moremo v bistvu še vedno ne pogledati druge kot pa v arhivu na montažni mizi. To so pa res kilometri filmskega traku, res veliko dela zaposlenih, ki delajo na tem, pa verjetno premalo. No, baza slovenskih filmov pa daje velik poudarek in možnosti tudi za mlade ustvarjalce. Zakaj se vam zdi to tako pomembno? Zdi se mi, da je potrebno spodbujati mlade ustvarjalce in dajati platformo. Predvsem zato, ker mladi ustvarjalci ponavadi začnejo z kratkimi formami, ki, kot sem rekla, kinodistribucije nimajo in so zato mogoče manj prepoznavni. Poleg tega pa zares probamo v bazi slovenskih filmov spodbujati ne samo mlade ustvarjalce, tudi mlade organizatorje. Ravno zato že smo omenila FEK, to so mladi
organizatorji zdaj trenutno gostimo Ekstremno Slovensko, ki nastaja v GT22 in je včasih bil v Mariboru gostovan, ki ga vodi Ivana Vogrinc Vidali, ki je prav tako mlada in ustvarjalka in organizatorka. Sodelovali smo zdaj z Stop Trikom, ki je prav tako skupina nekih mladih organizatorjev. Skratka, in eno in drugo gre neka nov svež v bistvu veter in zamah je pomemben, no, da se stvari premikajo naprej. Ja, definitivno. No, trenutno je lahko pobliže spoznamo Vida Hanžka. Po čem si ga boste najbolj zapomnili? Tako je, kot sem že omenila, Vid Hanžek je trenutno gost Ekstremno Slovensko, ki je na voljo še do jutri, tako da vabljeni, ko gledu. Je mlad režiser, ki je nedavno v bistvu prišel iz Akademije za gledališče, radio, film in televizijo. In je eden tistih mladih režiserjev, jih je ene par, ki ima izjemen čud za dokumentaristiko. Skratka, zna iz ljudi privlavabiti tisto, kar pri dokumentaristiki je najbolj potrebno, in to je resnico. In mislim, da to veliko pove ne samo o njem kot o režiserju, ampak tudi o človeku. Je takih režiserjev par v Sloveniji trenutno mladih, eden je Šerok Biček in Maja Pretnar, ki prav tako imajo ta nek čud za človeško, bi jaz temu rekla. No. Tako da vabljeni predvsem bi jaz rekla film Konec, če ne drugega, to poglejte. No, poslušajte strokovnjakinjo, tudi jaz si bom to ogledal, verjetno je film tudi na voljo na vaši, v vaši bazi. Kaj pa, omenili ste veliko slovenskih avtorjev je na voljo, kako pa jih najdete vse? So verjetno tudi kakšni takšni malo bolj skriti ali morda kakšni tudi pišejo vam, jaz pa bi rad svoj film dal v bazo. Res je, naš mail je kar poln vsakodnevno in uveljavljeni in neki popolnoma novi avtori, ki se šele vzpostavljajo, nam kar veliko pišejo, da bi dodali podatke ali k filmu ali prav film dodali, tako da to je neko zvezno delo, ki ga z sourednikom upravljava na dnevni bazi. Je pa tako, da ja, kakor hitro lahko, kot večinom smo prostovoljci, tudi mi, tako da kakor je le možno, želimo si pa razširiti to bazo tudi na serije, ki trenutno nekako čakajo, ker serije so res časovno, bom rekla, zalogaj, ki si ga trenutno ne moremo privoščiti, smo pa zaradi tega razvijamo sistem, ki bo po nekem avtomatizmu iz partnerskih inštitucij prepisoval te podatke. Da bo malo manj tipkanja in vnašanja. No, omenili ste, da v prihodnje želite dodati še serije. Kakšni pa so še drugi načrti za prihodnost za bazo slovenskih filmov? Ja, zdaj, kot sem omenila, imamo trenutno na voljo vedno dostopnih nekje 160 filmov. To so filmi, ki niso, bom rekla, mogoče komercialno toliko zanimivi in zaradi tega so tudi lahko dostopni za ston. Vse eno je pa, bom rekla, film nekaj, kar je namenjeno, da se prodaja in je prav, da ljudje pač se zavedajo, da to gre za avtorsko delo, v katero je bilo vloženo ogromno dela in kar pred zajetem finančni zalogaj in bi si želeli ponuditi tudi filme, ki so zares namenjen celovečerne igrane filme, ki so mogoče nekoliko bolje zanimivi za to, da se jih bodo ljudje lahko ogledali. Tako da, če bo vse po sreči, upajmo, da se enkrat prihodnje leto lahko nadejemo slovenskega videa na zahtevo. Jasna, najlepša hvala za tale pogovor, da si si vzela čas. Hvala tudi, ker nas hranite s kulturo in s filmi tudi v teh časih, ko jo res neizmerno potrebujemo. Želim tebi in vsej tvoji ekipi tudi veliko uspešnega dela in veliko novih filmov v bazi. Hvala ti. Hvala in hvala za povabilo. Hvala tudi vam, da ste pogledali tale prispevek do konca, no sedaj pa se mi selimo v oglase. Se gledamo. Mislim, da znam, to lahko naredim sam. Okvir za sliko. S pomočjo načrta, ki v opisu videa, pripravimo letve velikega pajesena. Na eno stranico letev urežemo v tor skupne debeline stekla, podlage in slike. Globok naj bo 8 mm. Na nasprotno stranico letev urezkamo v tor v obliki črke V globine 8 mm.
Izrežemo željeno dolžino stranic pod kotom 45 stopinj. V spodnjo stranico zvrtamo dve luknji, kjer bo fiksirana elastična vrv. Ob luknjah zvrtamo še prostor, kamor se bo zagozdil vozu. Na zadnjo stran zgornje letve zvrtamo luknjo, kamor bomo obesili sliko. Pobrusimo in naolimo letve. Namestimo elastiko, podlago, sliko in steklo. Pazimo, da bo elastika dovolj napeta. In voilà! Okvir za sliko. Dobrodošli nazaj v našo družbo. Ja, kaj le počne Luka? Pripravlja se... No, gibčen si, Luka. Presenečaš. Luka se namreč pripravlja na vadbo joge. Ne? Kaj ti naša Gala bo poskrbila, da se zdaj malce razmigamo, razjogamo. Razjogamo. Samo, da se ne bomo razjogali. Jokali. Ne, to pa ne. Upam, da ne bo tako težko. Ne? Da ne bo naredila take težke... Vadbe, da joga je sproščujoča, ja. Ne, dobra za vzdrževanje, ravno razgibljivosti, ne, ni preveč fizično zahtevna, zato je zelo primerna vadba ne, za začetek, ne, za začetnike, za ljudi, ki že dolgo časa niso telovadili, da začnejo. In kar, ne, pač raztegnete se toliko, kot lahko, če vam gre noga sam do tukaj, vam gre noga do tukaj. In počasi vam bo šla enkrat tudi do tukaj. Bravo, Luka. In poglejmo, do kam gre pa Galina noga in v kakšno vadbo nas bo popeljala. Tako da, dobro jutro, Gala. Dobro jutro. A, je že na poziciji. Dobro jutro tudi vama in vsem gledalcem. Lepo pozdravljena. Jaz sicer nisem prepričana, kakšno pozo je zavzel Luka, ampak če imata prostor, če sta si odmaknila mizo, se lahko usedeta kar takole kot jaz. Po turško. Tudi gledalce vabim, da se mi pridružijo po turško, ja. Sicer ni treba pretiravati, tako da lahko eno nogo pokrčimo do sebe in potem drugo samo zraven priložimo. Ni treba pretiravati s kakšnimi lotusi in takimi malce zahtevnejšimi položaji. In če težko sedite po turško, si lahko pod zadnico položite tudi kakšno blazino. Takole, da se malce privzdigne naša rit, je potem lažje sedeti. Zdaj pa, če sta pripravljena, jaz kar povabim, da položita roke na svoja kolena. Tudi vse gledalce vabim k temu. In bomo kar zaprli oči in se posvetili svojemu dihu. Kajti namreč joga je praksa za povezavo uma in telesa s svojim dihom. In za danes sem pripravila tako čisto nežno, enostavno vadbo, ki jo res lahko izvede čisto vsak. Tako da kar umirjeno dihamo, vsak v svojem ritmu, naredimo 10 vdihov in izdihov. Vdih skozi nos in lahko izdih skozi usta. Sicer je šele jutro, ampak se vseeno lahko kar sprostimo, kar se je morda nabralo od ponedeljka ali pa če nas kaj morda muči, če nas kaj še čaka danes. In kar lepo vdihnemo svež zrak in izdihnemo vso težo, ki se je morda nabrala. In spremljamo, kako se ta dih občuti v našem telesu. Imamo morda kakšno težo na ramenih. Kako je čutiti v trebuhu. Kako je čutiti v rokah. Pa v bokih.
stegnih, kolenih, stopalih. Zdaj, ko smo ozavestili svoje telo, pa lahko počasi pričnemo z gibanjem. Zdaj, jaz vas vabim, da kar spremljate svoja počutja v telesu z zaprtimi očmi, če želite, in tako se bodo morda vaši čuti ostali bolje izostrili, lahko pa vsekakor pogledate tudi, kaj počnem, bom pa vse povedala in vaje niso prav nič zakomplicirane. Tako da za začetek bomo z glavo pogledali navzdol, brado pripeljemo k prsnemu košu in vdihnemo, izdihnemo. Parkrat še ponovimo ta dih. Dihamo sproščeno v trebušni predel. Glavo spet dvignemo, jo zasukamo proti desni. Sproščeno dihamo. In sedaj, kot da bi z nosom zarisali pol krog navzdol, pripeljemo glavo proti levi. Spet naredimo dva vdiha sproščena. In glavo vrnemo spet nazaj proti sredini. Sedaj z rokami, kot da bi odročili, vendar jih položimo proti tlom. S konicami prstov se z iztegnenimi rokami dotikamo tal in z vdihom pripeljemo desno roko navzgor, jo peljemo čez glavo in se nagnemo na levo. Sproščeno dihamo. Zdaj je odvisno, kako udoben nam je položaj. Lahko, da pridemo samo do navpičnega odročenja in imamo levo roko stegneno. Lahko levo roko položimo na komolec. Storimo res tako, da nam bo udobno in se ne prenaprezamo. Pogledamo navzgor proti desni roki in dihamo in čutimo lep razteg po desnem delu telesa. Kar naredimo vsak 5 vdihov v svojem ritmu. In ves čas spremljamo, kako se počuti naše telo. Nas mogoče kje zateguje, nas kje stiska in prilagodimo položaj tako, da nam ni preveč neudobno. Oziroma pravzaprav tako, da nam bo udobno. Vseeno pa moramo čutiti rahel razteg. Z vdihom pripeljemo roko spet navzgor, desno roko položimo na tla in sedaj levo roko peljemo čez glavo. Če vam je udobno, lahko desni komolec položite na tla in spet pogledate navzgor proti levi roki in dihate. Z naslednjim vdihom pripeljemo roko navzgor in jo odložimo spet na tla. Roke pripeljemo na komolce in sedaj bomo naredili par zasukov oziroma kroženje s hrbtenico. Hrbtenico oziroma prsni koš pripeljemo na levo, z vdihom ga pripeljemo naprej in z izdihom peljemo spet proti desni in proti nazaj. Mogoče bo tukaj lažje, če me kar pogledate. Peljemo na levo, naprej, proti desni in nazaj. In tako krožimo. Glava naj ostane čim bolj pri miru. Naj ne kroži z nami, ampak ostaja lepo v umirjeni poziciji. In sproščeno dihamo. Naredimo še en krog v desno stran in zamenjamo.
ta vadba zelo prija, kadar dalj časa sedimo, tako da si predstavljam, da zdaj, ko so časi vseh predavanj in sestankov preko Zooma, veliko časa presedimo in je dobro, da razgibamo svojo hrbtenico. Zdaj bomo z vdihom prsni koš odprli, se nagnemo z glavo rahlo nazaj in z izdihom prsni koš zapremo in glavo nagnemo na prsnico. Vdihnemo, pogledamo navzgor, odpremo prsni koš, izdihnemo, se nagnemo nazaj in glavo nagnemo k prsnici. Ponovimo še trikrat. Vdih, izdih. In vdih, pogledamo navzgor, izdih, se nagnemo nazaj. In ves čas spremljamo, kako se počutimo v telesu. Izdihnemo, se nagnemo nazaj. Se spet vzravnamo. Za trenutek zapremo oči in pogledamo, kako se počuti naše telo. Čutimo, kje je kakšno napetost, nam je kje neudobno. Samo opazujemo. Vsekakor se bodo pojavile misli. No, razen, če ste že kakšen zen mojster, potem so misli bolj redke. Ampak sama jih kar dosti krat opazim, da prihajajo mimo. Sedaj pa bomo še raztegnili hrbtenico naprej. Z rokami roke položimo pred stopala in se sprehodimo naprej, koliko nam naša raztegljivost dopušča. Naj nam bo udobno. Če pridete samo do tukaj, je povsem v redu, lahko odložite tudi komolce in glavo odložite na roke in naredite z mano par vdihov in izdihov. Čutimo razteg v hrbtenici, sprostimo ramena. In se počasi spet sprehodimo nazaj v vzravnan sedeči položaj. Zdaj smo z aktivnim delom vadbe zaključili. Bomo pa še zaključili z umirjanjem. Roke lahko sklenete pred prsnico ali jih pa odložite na kolena, kakor vam bolj ustreza. Vas kar povabim, da zaprete oči in opazujete svoj dih. Se še spomnite, kako je bilo pred začetkom vadbe? Se čutili kakšno težo? Kako je zdaj v vašem telesu čutiti po vadbi? Ste kaj bolj sproščeni? Kakšni so občutki? In samo sproščeno dihamo. Vabim vas, da si v zavest prikličete tudi kar kakšno namero, morda samo besedo, ki si želite, da vas spremlja skozi dan. Jaz si bom izbrala radost. Lahko povabimo hvaležnost, navdušenje, dopuščanje, igrivost, karkoli bi si želeli povabiti v ta današnji dan. In opazujete, kako ta namera pristane v vašem telesu. Zdaj, čisto za konec, pa bi vas povabila še, da z menoj zapojete jogijsko mantro Om. Njena vibracija mi je zelo všeč. In kar ko vas povabim, bomo globoko vdihnili in zapeli Om. Globok vdih. Opazujete, kako je občutiti
ta vibracija v vašem telesu. Kako je poslušati tišino. In za zaključek naj se vam še zahvalim s priklonom in jogijskim pozdravom. Namaste. Hvala, da ste vadili z menoj. Cafi, pa zapljivec na delu. 28 stopin, pa pa tega zebe. A boš ki skuhu ali speku ali kva? 20 stopin je čist dost. A ne, holdi. Cool, gremo naprej. Hubert, lej priložnost zate. Če se vse ljudje ne vržejo proč. Ampak... Narejeno, stari, narejeno. Unikatna znamka slušalk, ki je ne najdeš zlahka. Kdor zna, pač zna. Vojka, kaj pa tega pere? To je KIS2U, super učinkovito naravno čistilo, brez negativnih posledic za okolje. Dobar spucaš, mal pa nucaš. Urbi, lega, lega modela. Da se zbusam fura. Sam ne folk ukvarat žura. Zivi čakajo, vsako dejanje šteje. Pridruži se nam tudi ti, vezalka si. Za seboj puščaj odgovorne stopinje. Šljivance, šarance, vezalkari v akcijo! Mislim, da znam, to lahko naredim sam. Ksilofon. S pomočjo načrta, ki v opisu videa, pripravimo letve navadne robinije. Iz daljših letvic izdelamo podstavek, na katerega bomo namestili tipke. V podstavek izvrtamo luknje in vanje namestimo muznike. V letvice, iz katerih bomo naredili tipke, izvrtamo luknje. Pobrusimo robove tipk in okvirja. V zrezane trakove filca urežemo luknje za muznike. Za udarjalke uporabimo leseni okrogli palici, na kateri namestimo leseni krogli. Ksilofon sestavimo in voilà! Ksilofon je pripravljen za igranje. Dobrodošli nazaj v našo družbo, meni gre že malce na smeh, kaj ti zdaj le je čas za vreme, po vremenu bomo pa spoznali Goloba Ferdota. Ferdinand, ja, Ferdo skrajšeno. Ki si ga ti rešila, Maša. Ja, in zdaj sem ga poturi legali. Ampak več o tem kasneje, kot si rekel. Gala bo zdaj krušna Golobičja mati, Golobija mati. V bistvu je rejnica, ker ni za stalno pri njej. Ko bo v redu, bo šel nazaj. A pred Golobom, pa še vreme. Tako, pred Golobom pa vreme, da vidimo, kdaj bo primerno, da ga spustimo ven. Živjo, Pija.
Ja, lepo pozdravljena. Upam, da bo s Ferdo tam vse v redu. Super ime za goloba, mimo grede. A ne, kar prišlo je. Pravzaprav sploh ne vem, če poznam kakega drugega goloba z imenom, ker razen mislim, da so golobico Marijo, če se ne motim, pred kratkim prodali za tam okoli 500 000 evrov, ja, zaradi tega, ker imamo pri nas menda tudi super golobe pismonoše, ne, če se boš mogoče želela še kaj bolj ukvarjati s tem. Ja, imamo tudi to, ja. Imamo društvo, ki v bistvu se s tem ukvarja, ja. Ampak vreme. Poglejmo seveda najprej, kako bo vreme, če bomo lahko leteli, hodili, karkoli drugega. Danes in jutri bo v notranjosti oblačno ali megleno, na Primorskem in v gorah bo pretežno jasno. Najnižje jutranje temperature bodo od 1 do 7 stopinj, v nekaterih alpskih dolinah okoli minus 2. Najvišje dnevne bodo od 3 do 8, na Primorskem ob šibki burji do okoli 16 stopinj Celzija. Nad večjim delom Evrope je območje visokega zračnega tlaka. Ob šibkih vetrovih se v višinah nad nami zadržuje topel in suh, pri tleh pa vlažen in hladnejši zrak. Tako da od tistega toplega in suhega pravzaprav nimamo kaj veliko. No, v Ljubljani imamo trenutno 5 stopinj Celzija, ampak kot smo videli, bo menda naraslo tudi do 8 stopinj. Tako da toplo se oblecite, kajti zima se je začela. Zima, zima bela, vrgori se dela, pa tako je pela, da bo Ferdota vzela. Ne, pa ga ne bo. Ne. Ker Ferdo nič ne dela, ja, ker Ferdo nič več ne leti. Čakaj, čakaj, Ferdo, ti zdaj te galo v roke dobi. Tako. Smo ga pa si ga rešila pred zimo. V bistvu. Ja, pred zimo. Ja. Bomo videli, kdaj gre nazaj, mogoče bo ravno takrat mraz. Hvala, Pija, za tele vremenske informacije. Vidimo, da zima prihaja in da zima bo. Pa srečno s Ferdotom. Hvala, se gledamo. Mi pa, kot že rečeno, ja že komaj čakam do našega goloba Ferdinanda. Ferdinand, ja, jaz lahko v resnici povem... Kako ste pa ugotovila, da je golob in ne golobica? Ne vemo. A ja, ne vete? Ne. To ste sam rekla, da je pač... Da je pač, ja, tako sem se odločila, da bo Ferdinand, pa kličemo ga, mislim, že skozi govorimo o njem, kot da je moški golob. Je pa stvar o tem, da sem šla jaz ravno od tukaj iz studije domov, ko sem zagledala enega psa, ki se je iztrgal v lastnici in ona je kričala za njim in jaz sem potem tekla za njim, da ga ne bi kakšen avto zbil ali kaj, pa je ta pes v bistvu imel v gobcu goloba. Višavski terjer je bil, imel je gobcu goloba, potem smo ga dali stran od goloba in lastnica je odšla s psom, jaz pa sem... Ti pa odšla s golobom. S golobom, tako. In moram reči, da to je že drugi golob, ki sem ga rešila v zelo kratkem času, pred 2 tednoma, po mojem, sem rešila enega. Prej nisem nobenega ranjenega goloba videla nikjer, zdaj pa kar 2. In v bistvu mi pa vedno pomagajo pri inicijativi Mestni golobi. To lahko si pogledate tudi na Facebooku, to z Facebook stran. Tam dajo vedno nasvete, kaj narediti, če najdeš kakšnega ranjenega goloba. Ti priskrbijo tudi boks, če ga potrebuješ. Pri prejšnjem golobu je bilo tako, da ga je ena prostovoljka celo prišla sama iskati in jaz nisem imela nobenega dela potem z njim. Tega sem pa jaz s pomočjo Gale pelala potem k veterinarju, kjer ga tudi oskrbijo, ker je to mestni golob na stroške... Mestne občine. Ne vem koga, ni bilo na moje stroške. Tako da ja, in Ferdo je zdaj pri Gali v oskrbi, jemlje zdravila in po terapiji bomo videli, kako bo z njim. No. Upajmo, da bo lahko šel nazaj ven. Ne. Da bo lahko poletel v svobodo. Da bo lahko poletel v svobodo, tako da Gala predstavi nam Ferdota. Živjo. Živjo. Ferdo je tukaj z mano. Tukaj je gospod Ferdo. Zaenkrat je še malček sramežljiv, tako da ne vem, Ferdo, kaj si pripravljen, da prideš pred kamero, boš Mašo malo pozdravil. V glavnem, zdaj to, kar je Pija povedala, da so goloba dobro usposobljenega pismonošo prodali, ne, to si ti povedala, oziroma vse ni važno, ne, no, pija, ta informacija o visoki vrednosti golobov pismonoš mi je neverjetno zanimiva,
Tako da zdaj niti nisem več tako zelo prepričana, če želim Ferdo ta čim hitreje spet oddati na prostost. Ja, mogoče, ampak, če ga streniraš. Kakorkoli. Če ga streniram, ja. Majo stvari vemo o golobih. Veliko ljudi misli, da so to take umazane in neumne živali, so pa v resnici ena izmed najbolj inteligentnih živali. So ena izmed samo šestih vrst živali, ki so prestale test ogledala. Se pravi, se prepoznajo v ogledalu. Golobi se prepoznajo v ogledalu. Golobi se prepoznajo v ogledalu. Kaj misliš, da če bi jaz probala z ogledalom, ogledalo Ferdo tu pokazal, da bi se prepoznal? Ja, mislim, da bi rekel, joj, kako sem lep. Šment, ko mi niste prej povedali, bi se ogledalce si pripravila, zdaj ga nimam pri sebi. Je pa zdaj le čas, ja, ne vem, nekako moram priznati, da tudi jaz nisem čisto najbolj sproščena glede tega, da bi se Ferdo sprehajal okrog po mojem stanovanju, kajti še vseeno nekako, kar opažam, kot njegove aktivnosti so to, da razmeče svojo hrano, jo nekaj tudi poje, ponavadi, ne vem, a popije ali samo polije vodo in pa veliko kaka. No, tako da to kakanje nekako me odvrača z tega, da bi mu pustila, da se... Hitro prebavo, zato praktično, ko pojejo, že kakajo. Ja, res je. Res je. To, no, to... ampak Gala, zdaj je čas... Tla lahko očistiš, Tepih lahko opereš. Ampak moj parket ima neke take špranje, vse povsod, tako da se mi zdi, da potem... No, ampak kakorkoli, to zdaj so podrobnosti, ki niso važne ta trenutek, je pa čas, da Ferdinand oziroma Ferdo dobi svojo dnevno oziroma jutranjo dozo protibolečinskega zdravila. Namreč jaz sem dobila vse takole pipetke, za različna zdravila in ima kar štiri različna zdravila je dobil Ferdinand. Sicer ne vem, katero imam napisana imena, tako da pri veterinarju so se zelo lepo potrudili in nam priskrbeli vsa ta zdravila in za vsakega tudi svojo pipetko. Z eno kuro sva že opravila, zdaj protibolečinske pa še vedno potrebuje, ker jaz sicer ne vem, kaj ga boli, ker mi ne pove kaj dosti, ampak kaj naj, taka navodila so mi dali, tako da, Ferdo, prideš? Ta čas pa... vam ga pokazala, ampak težko opravljam vse. Ta čas pa, Maša, kar povej. Lahko še kakšna zanimiva dejstva o golobih, na primer, ne? Golobi so... Ti si zdaj polna. Ferdo, ta sem ujela. Golobi so v bistvu že v Mezopotamiji, času Mezopotamije so jih začeli ljudje gojiti, ne? Lej ga, Ferdo! Zreja. Vzreja, to je gospodič vzreja. Ferdo. Ja. Ferdo in v bistvu so pa živjo. Potem... Okoli 11. stoletja pa začeli pač uhajati v naravo, ne? V naravo. V mesta in se začeli razraščati tudi po mestih, tako da so že dolgo z nami. So, ugibajo, da so v bistvu prva vrsta ptice, ki... Aha, tukaj pa lahko vidite stran mestnih golobov. So prva vrsta ptice, ki jo je začelo človek vzrejati doma in gojiti doma. So tudi zelo, zelo inteligentni, kot smo že omenili, lahko se prepoznajo v ogledalu, lahko jih naučiš prepoznati vseh 25 črk angleške abecede, to so jih naučili, prepoznavajo ljudi na fotografijah. A si slišal, Ferdo? Ja, pametni so. Prepoznavajo lahko ljudi na fotografijah, kot tudi uživo. Izredno dobri navigatori so. V času svetovnih vojn in prve in druge so marsikatero življenje rešili z prenašanjem svojih sporočil. Niso umazane živali, kot marsikdo misli, v bistvu so zelo čisti in čeprav danes nihče ne mara golobih drekcev na svojem balkonu, so bili včasih izjemno vredni in so prodajali v bistvu njihove iztrebke, kajti bili najbolj dobro gnojilo. Tako je. Včasih. To je ptiči gvano. Aha, torej v bistvu pravzaprav moram jaz zdaj začeti zbirati te Ferdotove kakce in z njimi morda gnojiti rože. Takole, to je Ferdotovo domovanje. Hm? Kaj ima to paradižnik? On je... Ne, to ima v skledici. To je v pokrovčku. Hrana za grlice. Grlice, ja, za grlice. Za golobice.
Tako da ja, imamo veliko predsotkov o golobih, pa v resnici niso tako grozni, kot mislimo. Okoli 20 tisoč jih je v Ljubljani in njihovo populacijo so včasih poskušali krotiti s tem, da so jim dajali koruzo, ki jih je sterilizirala. Ne, da so... Sem mislila, da jim je tako napihnila drebuščak. Ne, ampak... A ni to riž? Ne, koruza je bila. Koruza je bila in potem so v resnici ugotovili, da to ni dobro, ker se preveč progesterona vnaša v okolje. Tako da zdaj pa njihovo populacijo poskušajo krotiti tako, da imajo gnezdilnice in da jim pobirajo jajca iz gnezd in dajajo notri umetna jajca. Oh. Tako da ja, ker jih je veliko, no. Ampak vseeno ni treba, da trpijo, tako da če kje kakšnega ranjenega goloba najdete, lahko kontaktirate mestne golobe, tam bodo vedeli, kaj z njim narediti, a ne? Tako, to je pa res lepo, Maša. Ampak jaz lahko tudi iz lastne izkušnje povem, da pravzaprav ni tako zelo strašno. Jaz sem imela kar velik odpor do golobov, ampak zdaj vidim, da... Razen to, da pač okej, veliko kaka po svojem boksu, niti ni tak strašen bav. Tako da. Hvala, Gala, ker skrbiš zanj. Z veseljem. In upam, da si bo kmalo opomogel in se lahko vrnil nazaj v mesto. Ker mislim, da mu je že kar malo dolg čas tukaj pri meni, no. Verjamem. Golobi so zelo socialne ptice. Ja, zelo socialne ptice in tudi v parih živijo ponavadi, tako da upajmo, da ga bomo spustili, morda ga kje čaka kakšna golobica. Hvala, Gala, ki si nam predstavila Ferdota in nam ga pokazala. Se gledamo mi seveda še kasneje in uspešno še naprej s Ferdotom, mi da bova pa tudi na vezi, ker imamo tudi veterinarja, ga bomo peljali pa tako. Se gledamo. Se gledamo. Tako je, se gledamo. Knjigarne so znova odprte. Sijajne nove knjige čakajo na nove bralce, zato obišči knjigarno in si kupi knjigo. Knjigarne so spet popularne. Živjo. Živjo. Kaj delaš? Ja, znak vam rubam. Zakaj pa to delaš? Ja, jaz mislim, da zato, ker znak on je, a ne? Ugotavljam, če so dobro pretrjeni, a veste, ne? Recimo znak, kaj je, ne? Možda je, da je dobro pretrjeni.
Človek, čuvaj svoje mesto. Samo eno imaš. Dobrodošli smo že pri golobičili nazaj. Kruk, kruk, kruk. Kruk, kruk, čeprav prejle si pa ko vrana že vkul, ja, ne? Ja, sve lahko. In vrane tudi izpodrivajo zdaj golobi. Vendar, da ne bova preveč dolgo vezila, se nam že malce mudi. Bili smo v gostilni Kolovrat, da jo bomo pobolje spoznali. Tam so se po leta poprej, prejšnjem stoletju družili razni penati. France Prešeren je tudi zahajal tja. Zanimiv lokal v centru Ljubljane. Spoznajmo ga pobolje. Na, lepo zdrav v studio, lepo zdrav našim gledalcem, gledalkam. Danes sem tukaj v starem mestnem jedru v Ljubljani, v eni najstarejših restauracij z najstarejšim stažem v mestu, z lastnikom Danielom Oblakom, ki nam bo pa mal povedal, mislim, mene predvsem zanima, kdaj se je začel, kako se je začel, koliko časa že pri Kolovratu, no, obstaja. Ja, pri Kolovratu. Pozdravljeni vsi pri Kolovratu, mi je v bistvu že zgodba zelo dolga. Začne se že ilirskimi provincami, za časa generala Marmonta, ve se, bilo je napisano v Ljubljanskih novicah Vodnika, da je Kenarco ukradil en francoski vojak. Ta gospa, kakor je bila pa gajsna, šla pa direkt gor do njega, živo je čisto sam čez cesto in živo klele, a ne? Ja. In čez pol ure je dal tega vojaka ubiti. Takrat se ve, da je bila to krčma pred nad škofijo, pred katedralo. Uh-huh. Ni bilo poimensko. Prvo poimenovanje Kolovrata je pa 1836, ki je bilo ime Zumspinrad, po nemško pri Kolovratu. Ja, najbolj znana je bila pa gostilna dejansko za časa pred prvo in pa med obema svetovnima vojnama, ker so se zbirali tle tako zvani penati. Kaj so penati, če smem vprašati? Penati so rimski polbogovi, zaščitniki hiše, prijatelji družine. In zato so se te ljudje, ki so bili večinoma v kulturnih vodah, slikali tudi, se pravi, tudi, če hočete, tudi zdravniki in tako naprej, ne, so se imeli za zaščitnike. Ne. Aha, tako. Malo so se hoteli imeti malo več, kakor so ostali narod v Ljubljani. Nek naziv so si dali. Tako, ne, recimo ja. Maksim Gaspari, Juš Kozak, Igo Gruden, Fran Levstik še prej, Elko Justin, Lili Novi tudi. Ne. Ena lepa prigoda, ki so jih fante, ki so se ga malo napil, a ne, so jih rit po kazake prišla noter. Ne. Ni bila jih priljubljena. No. Noter je bil tudi Janez Plečnik, ne? Genetik, se pravi brat od Jožeta Plečnika. Prihajal pa tudi sam Plečnik, ampak ni bil med to družbo socializacije v tistem nekotu temle restauracije, ampak je bil bolj sam zase. Ne? Za Plečnika se prav ve, da je sedel na levi strani v izbi, v hodniku v bistvu, nikoli se ni slekel, pil je rdeče vino in pa kadil je katurk. To se je prav zapisano v Ljubljanskih novicah. Aha, tako. Ja. Tam je bilo tudi napisano, recimo, da je imel vsako soboto imel v Kolovratu poslovne sestanke z Matkom Prelovškom, ki je bil tistega časa glavni urbanist na mestni občini. Aha. Se pravi, bi lahko rekel, da sta tlet tkala in delala stvari za to, kar danes. Snovala načrte. Tako. Ja. No, pol po drugi svetovni vojni se ve, a ne, je prišlo do nacionalizacije in so jo šele leta 65 potem gostilno nazaj vrnila. Ne. V tistem času je bila pa potem v zelo slabem stanju. Recimo en primer je, ki je Jelko Justin Igo Grudnu narisal enega angelčka, ne, baročnega angelčka, verjetno je prišlo udar iz nadškofije v to gostilno tega angelčka, recimo, danes ima gospod dr. Janez Lomberger v svoji lasti. Ne. So take zgodbe, ki noter prihajajo, ki so v bistvu bile zelo povezane. Recimo, Igo Gruden je bil poročen s Pepco, ki je bila natakarca v te restauraciji. Ne. Ne vem, Hinko Smrekar je naredil karikaturo Iga Grudna. Med sabo so se poznali in so se potem malo zabavali oziroma hecali. Ne. Tako eno zbirališče se pravi tle. Tako. Ja. V bistvu so ga pil, ne?
Ampak ja, bilo je pa veliko socializacije in tudi zaradi tega, ker so taki ljudje prihajali sem, med drugim tudi plečnika, ne, so tudi študente potem prihajali sem. Ne. In takrat je bila gostilna bolj znana, ki je bila bolj kot, ne, imela je gostilna ime, samo je bila bolj kot krčma, se pravi, dobil si veliko stvari na žlico, ne. Zmislili so si malo mešano, ne, pol golaž, pol vampi, ne. So hoteli imeti, zaradi tega, ker so oni malo več, ne, pa hoče tudi svoje imeti v tej restauraciji. Zanimivo. Pol je bila tukaj bolj kot ne, pa nek teater, pa kavarna, no, 2016 smo se odločili, da potem oživimo to zgodbo nazaj, ne. Da gremo spet s to tradicijo, slovensko tradicijo naprej, ker tega je dejansko premalo, za drugo najstarejšo gostino v Ljubljani se pa pač spodob, da je... Druga najstarejša gostina v Ljubljani. Ja, prva je sicer Šestica, se ve, so še starejše prej, a ne, ampak so se zdaj premaknile na druge mesta. Recimo Figovc je bil starejši, a ne. Sam ta star Figovc je gospod Plečnik takrat podrl, ker pa tok ni maral teh penatov, ne. Penati so pa temu lastniku, kaj je že bil Madonna, ne bom se spomnil, lastnikov Figovca, so, ki je umrl, Jenko, Janko, ne, no, so mu prav dal kamen, ne. In kaj je Plečnik podrl Figovca, ta starega, ne, je to ta kamen ugradil v obzidje današnjih križank. Ne, se kume je opazno. No, to je zanimivo, ja, sem še tudi. Ja, ja. Da boste verjel, najdlega je pa meni sedino, kukor mene spominja vara, mnukinja Otona Župančiča. Ker jaz pa žena sva vse pregledala in nisva najdla. Ne. Ja, vidim da imate veliko znanje o tem, kaj se je tukaj dogaja in kako ja, ne. Ja, res je veliko zgodb tukaj noter, ne, in bi bilo škoda, da se to nekako pozabi. Ne. Slovenci se lahko poistovetimo z jezikom, ne, z folkloro, ne, ja, in med drugim tudi s hrano. Ne. In tukaj se probamo tega držati. Ne, da hrana je slovenska, da je, če se le da, kupljena je same tržnice, zelenjava. Tržnice, tle, tako je zelo blizu, v bistvu se tukaj na dosegu vsega, ne, tukaj. Tako, ja, tako. Ker smo tako blizu, a ne, dobimo tudi to, ta, ne, podporo, a ne, tudi strani mesarja, tudi strani zelenjavarjev, a ne, in to je tisto, kar je meni tudi najbolj pomembno, a ne. Ja. Da je tista podpora, da ti da nekaj, ne, tudi če je, ne vem, korenje malo slabše, a ne, se bo šel juho, ne. Se ne bom ga dal za dekoracijo, ne. Ampak to ne pomeni, da je gnilo, ne. Ampak samo, dajmo se pomagati en z drugim. Ja, to je tako nekak slovenski način, bi lahko rekel, oziroma domačen način, tako, ne, da ne tako, rabiti vse tako, popolno, da se lahko deli porabljajo tako, vsako tako, za svoje. Pa se to juho potem ta zelenjavar tudi poje, ne. Ja, ja, ja. Mu jo prinesem nazaj, ne. Ja. Ja, lej, kuk je dober korenček. Ja, tako, ja. Super. Pa so zdaj še prihajajo kakšni penati sem, se to tradicija mogoče kaj nadaljuje? Ne, načeloma takrat, potem, ko se je po drugi svetovni vojni gostilna nacionalizirala, so potem te ljudje odprli svoj klub, a ne, pen klub, in so zdaj na drugi lokaciji. A ne. Tam se zdaj zbirajo večinoma te ljudje, pa tudi še tudi potem so tudi v meni sedi še nekaj hodili pa v Šestico, no, ampak kle so pa potem to za... Kle je zamrlo, no, popolnoma je zamrlo v 80-ih letih, ko so se kle pol začeli zbirati bolj punkeri, pa za punkere posebimo. A to je bil tudi punkerski? Ja, ja, odzadi je en del, ki se imenuje Vinske mušice, in tam so se lahko ljudje skrili. Tudi Čop, tudi gospod Čop in dr. France Preširan sta se tam skrivala. Kar načeloma... A možno pa niste bila še pankarja, ne? Ne. Pravim, ne, ja, taka lokacija je bila odzadi, ne, da se lahko dobil tam vino malo ceneje, Vinske mušice zaradi tega, ker so bili sodi noter, ne, in so dejansko lahko odkrat učili si sami, ne. In to je bilo v unim tudi v redu, ne, in seveda Preširnu in Čopu in seveda kasneje, ne, 100 let kasneje, ne, tudi pankarjem, ne. In zato se je to potem tle vse skup malo je zamrl, ne, ker pride ena taka družba v tako gostilno, ne, začne zamerati. Vse so se potem spreminjale stvari, ne, seveda, logično. Ne. V 90-ih letih je bil tle tudi spet gostilna Kolovrat preko Daj Dama, a ne, in je veliko preuredil, veliko naredil. Pol se je zgoran del restauracije, zgoran del gostilne se je prodal, a ne,
Tako, so, to je še, še tako, nad nami, tako, je še tako, potem bilo. Tako, tako. To je bilo kaj včasih cela hiša ali kako? Cela hiša je bila v lasti gospoda Tomaža Bezilja, se pravi tistega časa gostilničarja. In v bistvu on se ni imel za natakarja. Ne? Mm-hmm. Danes je natakarski poklic tako zelo, bi rekel, zelo slaben zgled. Na slabem glasu je, tako, ja, tako, ni to ne. Kot nek no, poklic. On je bil častni občan in so ga ljudje res spoštovali. Ne? Seveda, se je imel tudi klientelo tako, ne? Mm-hmm. Da si lahko rekel, ne, da pač da se ima lahko za nekaj več. Ne? Ne vem, čisti primer je recimo tudi slika Klede Zarike Mava. Uh-huh. Raj penatov pod kolovratom. Na debeli četrtek leta 24. Ne? Na debeli četrtek se je več plesalo pa pilo, ne? Kukor pa potem na samo veliko noč. Ne? In kaj piše tukaj? Ne? Tukaj lepo pove, ne, kaj so se oni imeli. Ne? Na koncu piše, vstop dovoljen penatom, stalnim gostom in njih prijateljem, vsem ostalemu narodu vstop prepovedan. Prepovedan. Malo heca, ampak ja, naredil ga je pa Maksim Gaspari leta 24. Ne? In tudi za vse te ljudi, kaj gor vemo, ne, kdo so. Ne? Pač Pero je pisatelj, ne? Injekcija zdravnika. Ne? Tako, so bili veseljaki tistega časa. Ja. Zanimivo, zanimivo. Ja, ja. Zdaj se bomo pa mi vzeli malo pauze, gremo na oglas in po oglasih se z Danielom vrnemo. Mislim, da znam, to lahko naredim sam. Ksilofon. S pomočjo načrta, ki je v opisu videa, pripravimo letve navadne robinije. Iz daljših letvic izdelamo podstavek, na katerega bomo namestili tipke. V podstavek izvrtamo luknje in vanje namestimo muznike. V letvice, iz katerih bomo naredili tipke, izvrtamo luknje. Pobrusimo robove tipk in okvirja. V zrezane trakove filca urežemo luknje za muznike. Za udarjalke uporabimo leseni okrogli palici, na kateri namestimo leseni krogli. Ksilofon sestavimo in voilà! Ksilofon je pripravljen za igranje. Dobrodošli nazaj v našo družbo. Tukaj le smo ponovno z vami v studiu Figovcu v centru Ljubljane in čas je še za en segment aktualnih novic za našo Pijo. Zadnji danes, tako da poslušajmo, kaj je pripravila Pija. Živjo, Pija! Dobro prisluhnite, pa tudi dobro odprite oči. Upam, da imate dobro tudi internetno povezavo, kaj ti... Naše novice so ponovno povezane s kulturo in z tem, kaj pravzaprav lahko na spletu vidimo. Naprimer, Mednarodni festival otroškega in mladinskega filma Animation ob svojem 10. jubileju odpira novo poglavje. Zaradi trenutne epidemiološke situacije v državi je v svoj program preselil na spletno stran animation.si, kjer danes začenjajo s projekcijami. Na festival se je letos prijavilo 610 filmov iz 65 držav, v tekmovalni program pa so jih izbrali 30.
Letošnja festivalska izdaja izpostavlja poklic scenarista. Ker brez dobrega scenarija ni dobrega filma, so mlade pozvali k pisanju zgodb, ki jih na delavnici prelivajo v čisto prave filmske scenarije. Uradno odprtje festivala bo danes od 20. ure naprej, ko bodo prikazali vseh 9 dobitnikov glavne nagrade Mali slon z preteklih izvedb festivala. Obenem bodo odprli spletno razstavo Grege Mastnaka, kako nastane dvodimenzionalna računalniška animacija, in za kulisje filma Kikido, ki bo na ogled do konca festivala v soboto. Projekcije si lahko ogledate na bazi slovenskih filmov, kot je to že povedala danes Jasna. Imam pa še 2 bolj obvestili kot novici. In sicer danes se začenja tudi Ljubljanski filmski festival LIF, ki bo letos potekal povsem na spletu. Do 22. novembra si lahko filme ogledate ob katerikoli uri si to želite. Ena vstopnica pa vam omogoča ogled enega filma v razmaku 4 ur. Pa še drugo obvestilo. Gimnastična zveza Slovenije je žal sporočila, da je zaradi koronavirusne pandemije in z njo povezanih omejitev ter organizacijskih izzivov odpovedala letošnje državno prvenstvo v športni gimnastiki. To je bilo predvideno 28. in 29. novembra v športni dvorani Leona Štuklja v Novem mestu, a je zdaj dokončno odpovedano. Tako da ne samo, da ne bo gledalcev, tudi ogledati si prvenstva žal ne bomo mogli. Toliko strani aktualnih novic za enkrat. Kaj več o vremenu in prometu pa vama zaupam čez dobrih 20 minut. Hvala ti, Pija, za tele izčrpne informacije. Lušne novičke, škoda pa tole za konec za državno prvenstvo, pa upam, da bo naslednjič pa toliko bolj pestro. Najprej zdravje. Najprej zdravje, tako. Hvala, Pija, in se gledamo. Se gledamo. Mi, cenjeno občinstvo, se pa naselimo nazaj v gostilno Kolovrat in bogato zgodovino, ki se je tam odvijala. Poglejmo si. Pozdravljeni nazaj. Jaz sem tukaj danes v prelepi restauraciji pri Kolovratu, drugi najstarejši restauraciji v Ljubljani, z lastnikom Danielom Oblakom. Se pogovarjava o zgodovini in o tem, kaj v bistvu tole vse pomeni okrog naju. Torej, Daniel, kje so ostala? Pri penatih? Ja, zdaj zaradi penatov in zaradi vsega tega kulturnega dogajanja se je žena tudi potem odločila, da bi pa mogoče imeli tudi dogodke. Uh-huh. Kar se mi zdi sicer odlično. Imamo od koncertov v Baročnem atriju, ki je odprt Baročni atrij, zelo lep. Zelo lep, ja. Ja, imamo od koncertov, od stand-up komika, imamo pač vse, kar se lahko naredi, a ne. Parkrat smo imeli tudi snemanje. Kaj ste snemali? Za RTV, RTV Slovenija smo snemali tista najstarejša oddaja v glasbi. A veste, da sem že pozabil, to je pa že 2 leti nazaj, odkar smo nazadnje snemali. Nač kuda. No, kulinarični dogodki, a ne, se pravi, recimo, pač, pri nas ni tako zelo popularen, recimo, Valentinov dan, a ne, čeprav seveda, ne, Sveti Valentin je tudi pomemben, a ne, ampak bolj je tista, ne, ko se ptički ženijo, ne. Ja, in pač, Gregorjevo, tako. Ja. In takrat se naredi, pač, se recimo v starih časih delali ptički iz kruha, ne. Pa smo naredili za prilogo zraven ptičke iz kruha, ne, poleg tega seveda, ne, spremljava ali na violini, ali na klavirju in tako naprej. In res, če se le da, probamo dobiti ali nadarjene mlade umetnike, a ne, ali pa tudi mogoče, ali pa daj pa tudi prave akademske umetnike, glasbenike. In res, kar se tega tiče, smo res zelo, zelo, zelo aktivni. Leto smo imeli celo festival. Ja. Komedije in glasbe, ki je bil zelo uspešen, lih med tem obdobjem, med obdobjem odpiranja in zapiranja, ne. Takrat, ko smo imeli še možnost do 50 ljudi biti. Med karanteno. Ja, junija letos, ja. Ja. In je bilo prav fleten videti, kako so dejansko bili ljudje željni dogodkov, ne. To si lahko pogledate tudi na Instagram strani od Kolovrata, tako, ne? Tako. Takrat se pol vprašaš, ne, koliko dejansko ljudem pomeni to, ta socializacija, koliko dejansko pomeni ljudem
sama gostilna kot sama, ker roko na srce, tudi na Irskem, ko sem bil 4 leta, ne, se vidi, tam je socializacija res samo po pubih, ne, po gostilnah. Ne, in med vojnami gostilne niso bile zaprte, ne, zdaj pa smo, kjer smo. Ne. Se pravi, hujško krvojno stanje. Hujško krvojno stanje, za nas gostince, ja. Definitivno, ja. A veste, ker v vojnem stanju so gostinci preživeli samo, če so kuhali in za eno in za drugo stran. A ne, ponovat je bilo tako, ne, ker če niso za drugo stran, ena stran je pol požgala, ne. Ampak tukaj le zdaj tale situacija zdaj le pa... Kako se pa soočate recimo zdaj s tem, kako... Ja, zelo težko, a ne. Gostilne v centru Ljubljane nimajo tendence po dostavah, po tem, da ljudje pridejo iskati za sabo. A ne. Dejansko je tendenca tega... Tako, kot ste rekel, je socializacija bolj pomembna. Ja, sicer ja, kar se Slovencev tiče, se naša gostilna je vedno delala na področju tega, da si želimo, da Slovenci vidijo, da kaj je slovensko in da slovensko je dobro. Ne. Res pa je, ne, da živeli smo pa od turistov. Žal je tako in vse centralne, se pravi v samem starem delu jedra, Ljubljane, vse restauracije živijo samo od turistov. Ne. In s to situacijo je nemogoče preživeti. To volt, hrana, dostava na dom, ljudje, ki pokličejo, pa pridejo iskati, ne, s tem se ne da preživeti. No, pa ljudje smo nekako navajeni tudi bolj, recimo, da tisto, kar si naročiš domov, so bolj pice, burgeri, tako redko kdo pa to slovensko hrano, ne? Redko kdo bi seveda naročil. Biš lahko do babice, recimo. Ja, ja, na telečo pečenko greš do babice, ja, logično, ja. Ne, na govejo župca tuta, ne. Ja, res je, ja, in ravno zaradi tega tudi, ker ne jemo to vsak dan, ne, pico lahko pojemo enkrat, dvakrat na ten, burger tuta, ne, pečenko pa si kar nekaj ne mislimo, ne. Smo nekako navajeni, da je to nedeljsko kosilo. Ja, ne, sej, Če bi vedel, da kakšno stare slovenske jedi, ki jih ima naša gostilna, ne, se po mojem niti ljudje ne vejo, kaj sploh je. Kakšna pa recimo stare slovenske jedi? Recimo mušeljni. Mušeljni. To mi je znano, kaj je to? Tako, se pravi, ljubljanski mestni veljaki niso mogli za časa, ko še ni bilo hladilnikov, ne, niso si mogli prevošati kapesant. Aha, školk. Školk, ja. Se pravi, primorski mestni gospodje so si lahko, pa so se so jedli kapesante, ne? Ja. Medtem, ker te pa niso mogli. Ne? In kaj so naredili? Naredili so, bi rekel Donald Trump, fake news. Ne? Oni so si lepo dali malo teletine noter, lepo malo polente noter in so lepo vse skup zgratinirali z sirom. In na koncu tako in postregli v sami školjki kapesante. In je to kot Jakobove pokrovače, ne? In, ja, in, ja. Ja, in na koncu je to tako zgledali kot samo meso Jakobove pokrovače, ne? In oni so potem seveda rekali, ne, to pa zdaj mi jemo mušeljne, ne, končno tudi mušeljne, to je v bistvu izraz za školjke, ne, mađarski, ali kako hoče zelo tam, ne. In je zelo zanimivo, ne, recimo to, ne, in to tudi, če ljudje preberejo in da ni vpisa od spodi, kaj to je, pa če se ne vejo, ne, se veliko je takih stvari, ne samo to, ne, ker so ljubljančani jedeli, ne, ampak roko na srce, to ni nekaj, kar pa poznamo in zato mogoče tudi ni, sami ne naročamo to, kaj ne. Zanimivo. Ja. Torej, kaj bomo še rekli danes o temule? V zgodovini si mi veliko govoril, no? Si rekel, da je o temu veliko zapovedati. Kakšna stvar, recimo, zanimivo, tam le vidim, da pišejo, da kaj tisti napis tam le pomeni? Tisti napis tam le je dejansko napis gospoda Iga Grudna, iz njegove zbirke, zadnja, joj, spet sem pozabil, Zadnja ura, meni se zdi, ja. Napisal jo je Igo Gruden samo za tistega lastnika Tomaža Bizilja. Govori pa, kako je on žalosten, ne, ker ni nobenega v kolovratu, ne, in da mu dela družbo samo angelček. Ne. Ta angelček pa drži glavo, mrtvaško glavo in prst en gor. Ne. Češ, ne, pazi, kaj delaš v življenju. Ne. Ker drugače te čaka mrtvaška glava. Aha, tako, ja. Pač tu spod Tomaž Bizil predvidema je to vse skrat malo preredil, ne, pa je rekel, pazi, kaj delaš, ne, kaj gostilničar, z gostilničarjem se ni za zdaj bavati, ne. Tistim, ki ti streže hrano in pijačo, ne. Tako, ja. Potem recimo,
Potem recimo mava tamle mava eno lepo karikaturo, mogoče pol, če boste pokazali, Iga Grudna, ki ga je naredil sam Hinko Smrekar, in spet v zadi je vinska vitica, pomeni, da pač Igo je rad pil, a ne? Vino, dobro vino. In pa v zadi je spet motiv kolovrata, ker je bil on sam dosti v kolovratu in poročen s kenerco, ki je bila tistega časa tukaj. Hinko Smrekar je dejansko narisal tudi vse penate, ne? Zanimivo je, ne? Ampak hudič ima, kamar hudič mladih ima velika. Ne? Tudi samo za enega vemo od tistih 13-ih, 14-ih, ki so noter narisani, tiste za zadi, ki so pa še ta stari penate, se pravi še pred prvo svetovno vojno, ne? Tistega pa za benga ne vemo. Ne? To prav, da karikatura je bilo kolegiriko je kar uspela. No? Tako da, kar se tega tiče, smo imeli po mojem klele, ker so se imeli kar lepo. Ja. Je bilo zabavno, ne? Ja, ja, ja. No, Daniel, najljepša hvala za danes. Nažalost nam je čas priganja. Upam, da bova imela čas, kdaj se še malo bolj poglobiti vse to. Jaz tudi, ja. Hvala za vaš čas. Midva se iz Kolovrata poslavljava in predajava besedo nazaj v studio. Vse gledamo. Knjigarne so znova odprte. Sijajne nove knjige čakajo na nove bralce. Zato pridi v knjigarno in si kupi knjigo. Knjigarne so spet popularne. Cafi, pa zablivec na delu. Uf, 28 stopin, pa tega zebe. A boš ki skuhu ali speku ali kva? 20 stopin je čist dost, a ne holdi. Kul, gremo naprej. Hubert, lej priložnost zate. Če se vse ljudje ne vržejo proč. Ampak... Narejeno, stari, narejeno. Unikatna znamka slušalk, ki je ne najdeš zlahka. Kdor zna, pač zna. Vojka, kaj pa tega pere? To je KIS2O, super učinkovito naravno čistilo, brez negativnih posledic za okolje. Dobro spucaš, malo ponucaš. Urbi, lega modela. Da se z busom fura. Sam ne folk ukvarjati žura. Zivi čakajo, vsako dejanje šteje. Pridruži se nam tudi ti, vezalka si. Za seboj puščaj odgovorne stopinje. Šljivance, šarance, vezalkari v akcijo! Pozdravljeni ponovno v naši družbi in dobrodošli nazaj. Sem le v studio Figovec v centru Ljubljane, kjer pa ratuje vedno bolj svetlo. Ne, ni pa. Ja, pa še zmeri je temno. Je bolj svetlo, je pa še vedno temno. Ni sonček. Tako. Bodo pa sončni dnevi, ne? Ampak več v vremenu in prometu seveda po oglasih še z našo pijo. Zdaj pa zajadrajmo malce nazaj v zgodovino. Kaj se je zgodilo na današnji dan? Gottlieb Daimler je bil inženir in izumitelj.
In leta, na današnji dan, leta 1825, če se ne motim, ne, 1885, pardon, je Gottlieb Daimler svetu razkril njegov najnovejši izum, prvi motor, se pravi motorno kolo. Ne? Prvo motorno kolo je bilo predstavljeno svetu na današnji dan, tako da vsi nadobudni motoristi, mopedaši, skuteraši, danes je tako rekoč vaš dan, danes so se vaši železni konički pojavili na svetu in razvijali naprej vse do danes. Ne? Koliko različnih motornih koles danes poznamo. Aha, in to je ta. To je to prvo kolo, motorno kolo, ki je prijokalo. Ne, precej drugačno je od tistih, ki jih poznamo danes. Tako, ne, ampak si pa predstavljam jih takole, ni ravno Harley Davidson. Moje je bil takrat največji frajer. Ne, ni pa tudi več, ampak poglej, kakšno delikatno balanco ima. Lep je v resnici, lep. Tako malo naparni stroj me malička spomnila. Ja, malo je. Ampak, ker je tam letale mašina, ne, tako velika, motor je tako velik in pokriče z malo ustnja. Ni pravno odobno se peljati s tem delek. In si se pa zelo hitro peljal. Pa veš kaj? Ni bilo treba hraniti. Konja si mogel nahraniti, to pa. To pa, ja, to. To si pa sem malo bencina noter dal, ki je bil takrat, po moje, kar pocenno. Ja, po mojem... Ali pa tudi ne, ne, ker veliko ljudi uporabljalo, ja, ni bil tako dostopen. Najprej, ni bilo lahko dobiti, ne, ker niso ga potrebovali. Vprašanje, no? Vprašanje, mogoče nisem pa izbrskal, morda je pa sploh ni na bencin, mogoče je pa na alkohol bil. Ali pa na kakšno drugo olje. Ne? Morda. Imamo tudi druga pogonska sredstva. Vendar, ja, tole je bilo na današnji dan v zgodovini, se mi je zdela taka zanimivost. Lušne. Sploh glede na to, da je današnji dan v bistvu svetovni dan znanosti za mir in razvoj. Ne? Ja. Svetovni dan znanosti za mir in razvoj. In letošnje leto je moto znanost človekova pravica, torej da ne pozabimo, da imamo vsi pravico do tega, da izvemo, kaj se v znanosti dogaja in da znanost napreduje in nam izboljšuje življenja in da bo tudi prinesla več mira in več trajnostnega razvoja. Ne. Tako. Zdaj pa na naše nagradne igre in obvestila za gledalce. Ja, predvsem. A bova začela z obvestili ali z nagradnimi igre? Z obvestili. Z obvestili, tako. Pol vas pa danes lepo vabimo, pred kratkim ta teden smo gostili preko Skype-a Pižamo. Boštjan Gorenc Pižama je bil z nami in govorili smo o njegovem novem stripu Reformatorji v stripu, ki so tudi ravno kar do dobra prijokali. Ja, prejšnji teden ali kako je rekel. Prireformirali na svet. Prejšnji teden je šel novi strip v knjigi, Reformatorji v stripu. In prav danes si lahko tudi na naši Facebook strani ogledate branje v živo. Torej, na Facebook strani Ljubljana TV si boste lahko v živo ogledali branje novega stripa Reformatorji. Tukaj na zaslonu tudi vidite vabilo k ogledu. Ob 18. uri danes na našem Facebooku. Bomo pa jutri, torej 11. na svetega Martina. Uh-huh, 11. tudi repi datum. Ne? Tako, na svetega Martina 11. ob 19. uri zavrteli posnetek branja v živo. Torej, če ne boste danes ob 18. utegnili v živo poslušati in gledati Reformatorje v stripu, si lahko to ogledate jutri na našem televizijskem kanalu in pa seveda tudi preko naše YouTube strani, vse to ob 19. uri. Tako da vsekakor, če imate željo in voljo, boste lahko prišli do tega posnetka in videli, kako se bere Reformator v stripu. Kako se berejo Reformatorji v stripu. Tako da lepo vabljeni k ogledu. Lepo vabljeni k ogledu. Zdaj pa še na nagradne igre. Tada! Takole, danes sta bila pri nas Rok Trkaj in Igor Saksida, ki sta ustvarila nekaj popolnoma novega. Repki. Poezija, najlepša slovenska poezija za najmlajše in mlade, podkrepljena z repom in zraven pride tudi CD. CD plošček. In prej, da sem malo listala in malo brala, res so luštne pesmi. Tako. In zelo dobri repi tudi. No. Poslušala nisem, ampak sem jih lahko prebrala. Poslušala pa, še zabavne naloge, ki jih lahko skupaj rešujemo doma. Nagradno vprašanje se pa glasi, kako se imenuje
najljubša pesem Roka Trkaja iz nove knjige Repki. Ne? Ko sem imel z Rokom pogovor, sem ga vprašal, Rok, katera je pa tvoja najljubša pesem, zgodba, rep, tukaj le notri v tej le knjigi. In Rok je podal odgovor, tako da pravilni odgovor si lahko poiščete na ponovitvi na našem posnetku naše današnje oddaje. Seveda bo pa nagradna igra objavljena na naši Facebook strani, torej Facebook stran Ljubljana TV. Izmed pravilnih odgovorov, ki jih boste pustili v komentarjih, bomo pa izžrebali enega srečnega nagrajenca, kateremu bomo knjigo Repki tudi poslali. Juhu, nekdo bo dobil repke. Repki, repki, repki. Takole. Takole. Pa smo povedali vse, kar je zapovedati, tako. Zdaj pa lahko vprašava še našo Pijo, če se bo tudi ona potegovala za knjigo Repki. Vprašajmo. Živjo, Pija. Zdravo. Ja, nisem prepričana, če je fair, da se jaz potegujem za to knjigo. Imaš prav. Imaš prav. Ker ti živeš odgovor. E pa plus tega, da je del Ljubljana TV, pa je morda potem ja, se tukaj veda. Konflikt interesov in podobno. Tako. Mi ne sodelujemo. Mi ne sodelujemo. Mi vas le nagovarjamo k sodelovanju. Tako je, res je. In morda je tudi prav, da morda odgovori in dobi knjigico, kdo ki ima doma nekega nadobudnega otroka, ki bo z veseljem to tudi prebiral. In no, ali pa otroka v sebi. Ali pa otroka v sebi, res je. Ne, lahko, sploh ni treba, da ste človek, otrok. Da sodelujete. Lahko ste tudi kakšna izobraževalna entiteta. A ja, si ne? Že mislim. Lahko se prijavite tudi kot Facebook stran kakšne osnovne šole. Tukaj pa mi ne bomo... Sploh ni nujno, da ste človek, da sodelujete. Jaz sem že mislila, kam boš šel s tem. No, poznam ljudi, ki imajo Facebook stranic tudi za svoje hišne ljubljenčke, tako da lahko sodelujejo tudi oni. Ne? Edini pogoj je, da imate pač Facebook profil. Tako. Zdaj, pa kdo stoji za njim, pa... In veselje do branja. In veselje do branja. Pija, kaj pa je tebi v današnji oddaji najbolj ostalo v spominu? Ja, sem velika navdušenka nad filmom, ne? Tako da moram priznati, da mi je Jasna povedala marsikaj novega. Sicer pa, ja, me zelo veseli, da se ukvarjajo zdaj tudi takole z mladinsko literaturo. Upam, da je tako veliko zanimanje tudi na področju literature za odrasle. Meni se je vedno zdelo, ko sem bila otrok, da nas včasih malce prehitro poseljujejo s kakšnimi zadevami, glede na ta zelo rigiden učni načrt. Zato sem vesela, da obstajajo tudi take knjige, ki potem pomagajo tistim, ki jih res zanima, da se lahko malo bolj ukvarjajo, torej z nekimi bolj klasičnimi deli ali pa s poezijo, naprimer. Ne? Ker še v srednji šoli se spomnim, da res nisem marala brati Cankarja, ki sem ga potem na faksu z velikim veseljem in zaradi tega se včasih potem vprašam, ali ne bi rajši dal nekemu 14-15 letniku za brat, ne vem, Harryja Potterja, dobro, to je mogoče malo preenostavno, ampak mal vendar nekaj, žodo, kar bi ga lahko pač zanimalo. Ampak pač vemo, kam ciljaš, ne? Ja. Ja. Kar bi ga, in kar bi lažje razumel, ker jaz se tudi spomnim, kaj, v prvem letniku gimnazije za domače branje zločin in kazen, pretežko. Jaz sem imel zločin in kazen za maturo. Aha. Pisal sem za maturo zločin in kazen, uspešno sem pisal za maturo zločin in kazen, ampak knjige nisem prebral do konca. Ker je bila tako, je bila... To pa je to, če znaš tako dobro blefirati. Ne, Luka. Smo imeli odlično profesorico za slovenščino, ki nas je do dobra pripravila. Ja, mogoče bi pa lahko imeli kakšna branja teh knjig, ki jih imajo na maturi tudi dijaki, da potem poslušajo vsaj, če že preberejo, ne? Ker Alamuta, ne, jaz sem imel Alamuta takrat in zločin in kazen, Alamuta sem pa požrl. Alamuta ravno berem. No, ne, sem ga takoj prebral. Ravno berem, prvič sem ga prebrala pri 12 letih in je bilo tudi prehitro. Dobila sem ga za darilo. Tako da zdaj ga šele razumem, ko ga berem. A, knjige so naše okno v svet, v zgodovino, v prihodnost in v svet domišljije. Res je.
Res je, to si dobro povedal. In prav je, da morda res takole otrokom oziroma mladostnikom literaturo približamo na drugačen način, da jim jo ne zagabimo za potem, ko so odrasli, ker marsikomu se potem zagabi, ker jih posiljujejo z raznimi deli v šoli in potem nikoli v resnici ne začnejo prebirati literature, ko so odrasli, kar je škoda. Ne? Naredimo več škode kot koristi. Morda bi moralo biti več predlogov in potem si lahko učenci sami izberejo nekaj. Ali sami predlagajo, profesor pogleda, prebere predgovor knjige, opis knjige in reče, ja, ta knjiga je primerna, izvoli. Mogoče. Pomaga pa verjetno tudi domača knjižnica, nekaj knjig v domači lasti, da potem, ko si tako res, res majhen, najprej posegaš po teh knjigah, ki jih tako ali tako ne razumeš, pa so predebele, pa nimajo nobenih slik noter, potem pa sproti odkrivaš, katere lahko že bereš, katere ne. In tukaj seveda potem tudi pomaga, če literaturo imajo radi tudi tvoji starši, tako da to je potem tak začaran krog, ki je lahko kar čaroben, ne. Hočeš, nočeš, šolo greš, hočeš, nočeš, vse izveš, hočeš, nočeš, vse učiš, hočeš, nočeš, ti loviš, čas je za oglase. Tako je, hvala in se gledamo. Mislim, da znam, to lahko naredim sam. Servirna deska. S pomočjo načrta, ki je v opisu videa, iz navadne robinije ali trnate gledičevke izrežemo desko in nogice. V nogice in desko najprej zavrtamo luknje. V luknje nanesemo lepilo, ustavimo moznike in desko ter nogice stisnemo s sponami. Desko in noge še pobrusimo ter naolimo z oljem za lesene površine, ki bodo v stiku s hrano. In voilà! Servirna deska. Primerna za klobase, sire in ostale delikatese. Dobrodošli nazaj v našo družbo, še zadnjič danes, ampak nič za to, saj ponovno gledamo jutri, Luka, ponovno. Ja, saj smo jutri ponovno gledali, potem pa v redu. Potem pa v redu. Čas pa je, da še zadnjič pogledamo in poslušamo tudi Pio, ki ima za nas poslednjo porcijo prometa in vremena. Ne? Mm. Tako da, Pija, še zadnjič pozdravljena. Postrezi nam. Ja. Ja, kaj veliko se pravzaprav od predzadnjič ni spremenilo, pa vendar samo na kratko preglejmo, kaj se je zgodilo, da nam ostane v mislih vsaj za nekaj nadaljnih ur, ko bo to še držalo. Kar se tiče prometa, je na cesti od Ljubljane proti Kočevju pri Malem Ločniku izmenično enosmerni promet. Gre za pomično zaporo zaradi popravila bankin, ki bo trajala do 12. ure. Med Brezovico in Ljubljanskim Vičem je na Tržaški cesti proti centru pri priključku z avtocesto zaprt en prometni pas. Na tem območju dograjujejo komunalno infrastrukturo. V Ljubljani je na Zadobrovški cesti pri Novem Polju popolna zapora zaradi del, obvoz poteka po vzhodni ljubljanski obvoznici in štajerski avtocesti med Zaloško in avtocestnim priključkom Snebrje, tudi za vozila brez vinjete. Na Štajerski avtocesti ob priključku Domžale v smeri Ljubljana-Šentjakob potekajo dela, zato se izvaja pomična zapora voznega pasu. Toliko strani prometa, zagotovo pa vas zanima še kakšno bo vreme, čeprav kot rečeno ni prav
spremenljivo. Kako pa pri vama kaže? Ja, pri nama kaže temno. Malce svetleje je, kot je bilo, ampak še vedno je ta neka mračnost, tak film noir vzdušje. Ja, ja. Mračnost. Čudovit opis vremena. Nikoli nisem pomislila, da bi ga po svetlostni lestvici razvrščala. Se da tudi tako, evo, vse se da. Tako, bolj uradna razlaga popravi, da bo danes in jutri pretežno jasno, po nižinah v notranjosti bo megla ali nizka oblačnost. Na primorskem posočju in nad okoli 1000 metrov nadmorske višine bo pretežno jasno, drugod oblačno ali megleno. Na primorskem bo pihala šibka burja, najvišje dnevne temperature bodo od 4 do 9, na primorskem do 18 stopinj, pri nas do 8 stopinj. Jutri bo na primorskem v posočju in nad okoli 1300 metrov nadmorske višine pretežno jasno, drugod pa oblačno ali megleno. Na primorskem bo pihala šibka burja, ki bo zvečer ponehala. Najnižje jutranje temperature bodo od 1 do 7 v nekaterih alpskih dolinah okoli minus 2, najvišje dnevne od 3 do 8 na primorskem do okoli 16 stopinj Celzija. V četrtek se bo nizka oblačnost v notranjosti Slovenije počasi razkrojila, pooblačilo pa se bo na primorskem in notranjskem. V petek bo delno jasno, več oblačnosti bo na zahodu. Zjutraj bo po nižinah megla ali nizka oblačnost, nad večjim delom Evrope pa je območje visokega zračnega tlaka, ob šibkih vetrovih se v višinah nad nami zadržuje topel in suh, pri tleh pa vlažen in hladnejši zrak. Zadnje meritve ob 10. uri pa so pokazale, da je v Ljubljani še vedno 5 stopinj Celzija. Nadejamo se, da se bo otoplilo vse tja do 8. Nadejamo se in res upajmo, da bo tako. Nadejamo se pa tudi lepega dne, čeprav vreme ne bo najbolj sončno. In hvala, Pija, za vse informacije, ki si nam jih predala čez celotno oddajo. In hvala vama, se vidimo prav kmalu. Lep pozdrav. Prav kmalu, jutri. Tako, jutri. Že jutri, ko se bo naša Pija mudila na terenu. Tako je, kje pa se bo mudila na terenu? Pija gre pa vsem. Ja. Vsem, spet gremo vsem. Spet bomo tam, ja. In pogovarjali se bomo s kustusi sema, s kar dvema. S kustusinjo in s kustusom, tako. Ne, s dvema kustusinjama. Z dvema? A ja, pa res, ja. Bojana sem prebral. Ja, Barbara Sosič in Bojana Rogel Škafar, obesta kustusinji vsemu. In govorili bomo, oziroma Pija bo govorila z njimi o čebelah, če prav vem. Čebelice, čebelice, staj moje ste prijateljice. Pozabi vas nikdar. Vaš stari čebelar. No in v našem srcu bo nemir vse, dokler jutri ne bomo izvedeli več o teh čebelicah. Tako, šli bomo pa tudi v BTC, kjer se bo pa sklepam da rok verjetno pogovarjal z gospodom Francijem Urankarjem, direktorjem podjetja Audio BM, ki ima kar 14 slušnih centrov po vsej državi. Podjetje sodi pa med vodilne specialiste s področja slušne akustike v Sloveniji, ne? Ja. Ker za slabim sluhom na svetu trpi kar 500 milijonov ljudi. Veliko je in veliko ljudi trpi za tem in tudi starostjo marsikdo potrebuje slušni aparat in podobne napravice, da pomagajo pri sluhu, tako da se bosta Rok in Franci malce pogovarjala o tem, kako reševati težave s sluhom. Ne? Tako, potem pa še k nam v goste pride še Ana Marija Mitić, ki praznuje že eno leto z svojim portalom Mama Marija. Mama Marija, ma, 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 mama Marija je mama, mama, mama Marija, mama, mama. In Marija, mama Marija bo tukaj pri nas. V živo. V živo, seveda. V živo. Tako, Ana Marija. Z njo smo pa zabavno bo. Veliko sva skupaj preigrala, skupaj sva gor rasla v Impro Ligi. Marsi, ki sva že skupaj nastopala. No, zdaj bom pa lahko še enkrat izpraševal. No, še intervju naredil z njo, ne? Da še, v tej vlogi ste pa še niste preizkusila? Ne, mislim, da ne zares, ne, razen na odru, ne, v naših impro disciplinah, impro igrah, sem to so vedno komični intervjuji z izmišljenimi osebami in tematikami, tukaj bo šlo pa prav zares, vse to jutri od 11. ne, od 8. do 11. ure, od 8. ne, do 11. bomo, od 11. do 8. Od 11. do, da, bi če obrneš, pa lahko tako, ja. To bi bila pa dolga oddaja. Ja, enda, uf, ja. Tako kot vsak delovnik bomo z vami vse od 8. do 11. ure, tukaj le v studiju Figovcu, pa seveda na terenu,
promet, vreme, aktualne novice. Ni, da, ni. Z nami je vedno pestro in radi se družimo z vami in vam podajamo zanimive informacije, pripeljemo zanimive goste in izvemo tako vsi skupaj kaj novega. Ne pozabite danes pokukati na naš Facebook, kjer si lahko pogledate, kako bodo brali reformatorji v stripu ali pa jutri ob 18. To je danes ob 18. na Facebooku, jutri pa ob 19. tule na našem TV kanalu. Ne pozabite tudi na našo nagradno igro za knjigo Repki, Roka Terkaja in pa Igorja Sakside. Tako je. In ne pozabite nas gledati jutri ponovno ob 8. uri. Čudovit dan še naprej. Se gledamo. Hej, Cafi, pa zabljivec na delu.